Govorimo pa slovensko, verjetno, ne le angliško, ker imamo angliško govorečega gosta. Prosim, vsi slovensko, gospod Okay. Šrek ima tolmačko, tudi jaz bom z vsemi govorila o slovensko, ker mu bo potem ona prevajala, tako da načeloma vsa Okay, debata super. poteka v slovenščini. To smo tiskali, smo mi vnaprej pripravili to. Mislim, če bodo nova prišla, si jih dajmo zamenjati, ne? Se potem ta nižji da, oziroma tako, da pač damo tiste, ki bodo aktualne. Ja. Znak ali kako, ali v desetih pač štartamo. Aha, najprej džingl. Ok, super. Dragi gostje, še minuta do začetka. Jaz bom imela en krajši uvod, potem pa začnemo razpravo. Dobro dan iz studia Evropa. Leto pandemije v Evropski uniji, kje smo in kam gremo, to je tema današnje razprave. Verjetno si je pred enim letom le malo kdo oziroma verjetno nihče predstavljal, kako zelo nam bo novi koronavirus spremenil življenja. 21 milijonov okužb in pol milijona življenj, to je davek, ki ga je novi virus terjal v državah članicah Evropske unije. Leto pandemije COVID-a nam je pokazalo, da so države članice Evropske unije ranljive, njihovi zdravstveni sistemi pa preobremenjeni. In čeprav je zdravstvena politika v pristojnosti držav članic, pa je usklajevanje in sodelovanje še posebej med globalno zdravstveno krizo nujno. Pred letom dni, ko je bila Italija v prvih ključnih tednih pandemije, se je na italijansko prošnjo prek koordinacijskega centra EU za nujni odziv sprva ni odzval nihče. Nato pa, po začetnem prerivanju držav članic za zaščitno opremo, se je Evropski komisiji v nadaljevanju vendarle uspelo dogovoriti za skupno nabavo cepiv. Komisija je nato ob koncu lanskega leta predstavila temelje Evropske zdravstvene unije, s katero želi zaščititi prebivalce Evropske unije in jim zagotoviti visoko kakovostno oskrbo v času krize. Toda v zadnjem času je ponovno slišati vse več kritik Evropske unije, tokrat zaradi počasne dobave cepiv, hkrati nas skrbijo še nove različice virusa, pa pandemska utrujenost ljudi in seveda skepsa do cepiv.
Torej, kako sta se v boju s koronavirusom odrezali Evropska unija in kako Slovenija? Česa smo se naučili in kaj si lahko obetamo od načrta EU za vzpostavitev zdravstvene unije? Kakšna je prihodnost javnega zdravstva v Evropski uniji in v Sloveniji? Kako bodo nove različice virusa vplivale na učinkovitost cepiv in kakšne bodo dobave cepiv v naslednjih mesecih v Sloveniji in v Evropski uniji? No, več kot dovolj istočnic za naše goste. Z nami lepo pozdravljam tri evropske poslance, gospod Ljudmilo Novak, doktorja Milana Brgleza in doktorja Klemena Grošlja. Lepo pozdravljeni. V naši družbi so tudi trije predstavniki stroke. Profesor dr. Samo Zver, predstojnik kliničnega oddelka za hematologijo iz Ljubljanskega kliničnega centra. Dr. Mario Fafangel, predstojnik centra za nalezljive bolezni iz NIJZ-ja. In profesor dr. Roman Jerala z Kemijskega inštituta. Lep pozdrav. No, iz Evropske komisije pa pozdravljam gospoda Stefana Šreka iz Generalnega direktorata Evropske komisije za zdravje in varnost hrane. Razpravo bom povezovala Petra Prešeren, k sodelovanju pa vabim tudi vas, dragi gledalci, vprašanja lahko zastavite tako, da jih zapišete pod komentarje. Gospod Šrek, začela bi z najbolj perečim vprašanjem v tem trenutku. Številni Evropejci se namreč sprašujejo, zakaj prihaja do dobave cepiv s takimi zamudami. Cepiv trenutno kritično primanjkuje praktično v vseh državah Evropske unije. Za primerjavo med tem pa je v Združenih državah Amerike približno 10% prebivalcev že prejelo prvi odmerek. V Veliki Britaniji je ta odstotek še nekoliko višji in znaša okoli 20%. Torej, zakaj v Evropski uniji poteka cepljenje tako počasi? Slow in the EU. Yes, good morning. Thank you very much and dobro jutro. Thank you for inviting. Hvala lepa, da ste me povabili na ta yes, dogodek. The vaccine rollout is actually beginning slower than we expected. But first of all, I would like to say that indeed vaccines are likely to be the key for our exit from the pandemic. And via the EU strategy for COVID-19 vaccine, the Commission has secured access of member states for such vaccines as soon as they become available. And I would like to stress here that this access is for all member states under the same conditions at the same time. And I would like to underline that that in itself is just an enormous achievement. And with the contracts which the Commission has signed, we have secured now 2.6 million vaccine doses from 6 vaccine manufacturers. And we are still talking with other companies to actually acquire more. Three vaccines, the BioNTech-Pfizer vaccine, the Moderna and the AstraZeneca have been authorized for the EU market. And I know we za trg EU in se sedaj uporabljajo za cepljenje v državah članicah. Seveda pa je še prezgodaj, da bi že videli, kakšen je vpliv cepljenja in cepiv na pandemijo. Ključno je zdaj, da cepimo čim prej, obenem pa ohranjamo tudi nefarmacevtske ukrepe, da se vključi novih sevov. The European Center for Disease Prevention and Control, the ECDC, za preprečevanje in nadzor nad boleznimi, which is called the vaccine tracker. Ima and by the 25th of February, so yesterday, do 25. februarja, percent of the population in the EU have received their first dose. This is a start, but as you mentioned, we have to become faster. The Commission has actually set clear targets for vaccination, in particular that member states should have vaccinated a minimum of 70% of the adult population by summer this year. This is ambitious, but also realistic. So one thing is the vaccine supply, and on that I can tell torej dobava cepiv in v zvezi s tem vam lahko povem, states, da so države članice do zdaj prijele že 40 milijonov odmerkov cepiv. Vidimo pa, da je problematična ne samo dobava, pač pa tudi distribucija. Samo 29 milijonov odmerkov od teh 40 milijonov, torej tri četrtine, so državljani do sedaj dejansko prijeli. Zavedamo se težav zmogljivosti, portfolio we have secured in the recent weeks.
In s tem smo se ubadali tudi zadnjih nekaj tednov. Zato smo ustanovili tudi delovno skupino, ki jo vodi ta komisarja, Breton Kyriakides. Prizadevamo si, da bi čim bolj povečali tudi zmogljivosti za proizvodno cepiv, seveda v sodelovanju s proizvajalci. Tega morda v začetku nismo dovolj upoštevali, vendar pa se bomo tega zdaj lotili z vso energijo. Še en inštrument je, ki smo ga nedavno najavili, to pa je inkubator HERA. Tukaj gre predvsem za ukvarjanje z novimi variantami. To je Evropski organ za pripravljenost in odzivanje na izredne zdravstvene razmere. Ampak poleg vprašanj, s katerimi se soočamo pri dobavi, pa morajo tudi same države članice pospešiti cepljenje in poskrbeti, da se bodo uporabili vsi odmerki, ki so dejansko na voljo. Zato seveda moramo vsi skupaj sodelovati, da bomo čim hitrejši. Spodbudno je slišati vaše napovedi, gospod Šrek, da kljub tem, bom rekla, zamudam v dobavi cepiv, še vedno nekako računate na to, da bi bil ta cilj 70-odstotna precepljenost dosežen do poletja, kot so bili prvi načrti Evropske komisije. Profesor dr. Jerala, na Twitterju ste zapisali, da s količinami cepiv, ki so naročene, da bi lahko ustavili epidemijo, s količinami, ki bodo dostavljene v prvem četrtletju, pa žal ne, napisali ste, da to velja tako za Slovenijo kot Evropsko unijo. Verjamete, da bi ta cilj, kot ga je omenil gospod Šrek, torej 70-odstotno precepljenost tudi v Sloveniji lahko dosegli že poleti? Ja, moram povedati, da jaz nimam podatkov iz prve roke, ampak lahko, jaz mislim, da je izvedljivo, glede na to, da bo zelo verjetno tudi naslednje cepivo, torej Johnson & Johnson, Janssen odobreno, jaz računam najbrž vsaj v nekaj tednih, v ZDA že ta teden, pa potem najbrž CureVac prehaja od junija naprej, torej če bo AstraZeneca spoštovala svoje zaveze, potem jaz mislim, da je kljub samo to izvedljivo. Je pa žal v precejšnji meri odvisno ravno od tega podjetja, na katerega je, mislim, da je Evropa, tudi Slovenija, računala vsaj 40% zalog cepiva. Gospa Novak, v parlamentu ste imeli poslanci kar nekaj očitkov glede netransparentnosti pogodb z proizvajalci cepiv. Pogodbe z nekaterimi proizvajalci so med tem že pricurljale v javnost. Zaplet z AstraZeneca pa dobiva vedno nove in nove razsežnosti. Se vam zdi, da bi bili morda Evropejci na boljšem, če bi se vsaka država članica zase pogajala in kupovala cepiva? To pa zagotovo ne, kajti vsaka država zase ima precej manj moč kot Evropska skupaj. Evropska komisija, Evropska unija je hitro ukrepala, takoj ko smo vedeli, da ta pandemija, da ima tako velike razsežnosti, da prizadeva nas vse. Tako da mislim, da je Evropska unija veliko naredila, naprej zagotovila sredstva za raziskave, za proizvodnjo, kot pa je poudarila predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen, tokrat industrija zaostaja za znanostjo. Seveda, če pa je vse transparentno in če je vse tako, kot bi moralo biti, tega jaz ne vem, to bodo preiskave zagotovo pokazale. Zgleda pa tudi, da je to cepivo postalo velik posel, ko slišamo, kako se nekateri hodijo cepiti nekam drugam, jaz sem do tega sicer skeptična, pa vendarle menim, da skupaj v skupni akciji, da smo močnejši, kot če bi vsaka država skrbela samo zase. Torej, vendarle države članice bi morale dati svoje individualne interese na stran za to skupno dobro. V končni fazi bomo zaščiteni vsi šele takrat, ko bo precepljena ne samo Evropa, ampak tudi večji del sveta. Gospod Šrek, kako trenutno potekajo pogajanja s farmacevtskimi družbami? Precej izmuzljivo se je včeraj AstraZeneca je evropskim poslancem pojasnjevala, zakaj prihaja do zamud pri dobavi cepiv, pravijo, da je ta zahtevnejša, da je proizvodnja zahtevnejša, kot se zdi. Ta teden je pač odjeknila tudi novica, da bo AstraZeneca lahko v drugem četrtletju dobavila le 90 milijonov odmerkov
cepiva proti COVID-u, kar je manj kot polovica z Evropsko unijo dogovorjenega števila odmerkov, ali pritiskate na farmacevtske družbe? In kot omenjeno, nekatere države članice so že same začele iskati poti do cepiv. Ali Evropska komisija podpira take poteze in kaj vse to, kaj vse to pomeni za kredibilnost Evropske unije? To, kar sem že povedal, je, da imamo zdaj delovno skupino, ki jo vodita dva komisarja. Vsak dan se pogovarjajo o morebitnih težavah s proizvodnjo pri omenjenih podjetjih. Eden od elementov je seveda ta, da ustrajamo, da se spoštujejo pogodbene obveznosti, ki so jih ta podjetja sprejele. Po drugi strani poskušamo tem podjetjem tudi pomagati, da bi našli rešitve za težave, s katerimi se srečujejo pri proizvodni cepiv. S drugimi besedami, želimo narediti vse, kar je mogoče narediti za to, da poskrbimo, da bo dobava in proizvodnja cepiv taka, kot smo načrtovali. Je pa jasno, da je to težje, kot smo si mislili na začetku. V tem trenutku lahko samo rečem, da se vsak dan s tem intenzivno ukvarjam. Dr. Brglez, po enem letu boja s koronavirusom lahko naredimo vsaj neko umestno bilanco. Kako so se po vašem mnenju odrezali Evropska unija in kako Slovenija? Ja, zdaj, glede Evropske unije je bilo nekaj pravzaprav že povedano. Začetek je bil slab v smislu nesodelovanja vsaka država za sebe, čeprav nekaj upozoril tudi moje v Evropskem parlamentu je bilo, ampak preprosto takrat je bila to pristojnost sveta držav, in tam koordinacije v tem prvi fazi ni bilo, prej tekmovanje, v bistvu celo boj vsakega proti vsem, ki ga je prekinila Evropska komisija in potem začela z nekimi skupnimi stvarmi, kot je v bistvu po eni strani financiranje znanosti, ki je bila potrebna za to, da smo lahko sploh do cepiva prišli, po drugi strani skupne nabave, po tretji strani tudi nekateri ukrepi, kot je ŠUR, recimo, ki naj bi delovna mesta nekako ohranjali znotraj teh pandemskih zadev, torej, ker ima pač to več dimenzij, to ni zgolj zdravstvena kriza, je tudi ekonomska in socialna. In vse te zadeve so nekako privedle do tega, da smo zdaj bolj solidarni. Vsaj bolj solidarni v primerjavi s tistim, kjer smo bili na začetku in kjer smo bili tudi pred prejšnjimi krizami, ki so bile drugo naravo. Slovenija zadeva je tukaj malo drugačna, recimo, da smo bili uspešni v prvi fazi z relativno striktnim, tudi zastrašujočim pristopom, vendar pa ta zadeva na dolgi rok ne more zdržati, torej nekako v tem mestnem obdobju med obema fazama ni prišlo do povečanja kapacitet zlasti. Na drugi strani tudi bomo tako rekli, ta prava znanost se je dala na stran in v spredje je prišla bolj politika kot karkoli drugega. Zaradi tega pač naše število žrtev govori samo zase v primerjavi z vsem ostalim. In v bistvu smo zdaj tam nekje, kjer so pač, kjer smo druge države v Evropi še daleč bili izven, vse se stavi na samo cepljenje in na to, da bodo ljudje končno začeli sodelovati. To pa je možno predvsem takrat, kadar se spostavi zaupanje. In da se spostavi zaupanje, mora govoriti stroka, še zlasti epidemiološka, in ne sme biti zlorab epidemije za karkoli drugega, kar ni sicer primer samo Slovenije, imamo tudi številne druge države, kjer se z tem žal tudi soočamo. Torej, v prvi fazi uspešno, je bil ta strogi pristop uspešen, na dolgi rok pa ta zadeva ne more delovati in skupaj moramo to zadevo znati popeljati tja, da bomo zopet prav začeli približno normalno živeti, čeprav normale v smislu vračanja v predpandemski čas
praktično ne pričakujem, ne to leto, ne naslednje, ker moramo se iz tega nekaj naučiti in v bistvu ohranjati javno zdravstvo kot ključ do tega, da bomo bolje pripravljeni naslednjič. Torej, zaupanje ljudi v ukrepe, pandemična utrujenost. Dr. Fafangel, prav vi vedno poudarjate ta pomen zaupanja. Kako bi primerjali spopadanje z epidemijo v Sloveniji in v Italiji? Živite namreč na drugi strani meje. Ja, res je. Najprej hvala za priložnost za sodelovanje na tej okrogli mizi. Zaupanje, ne, je tista ključna osnova, če želimo vzdržen sistem, kakor je bilo rečeno malo prej. V začetni fazi je bil odziv seveda v kriznih razmerah. Še so nekoliko krizne, seveda, ne, ampak smo šli z vsemi topovi, dajmo reči. Ne. Se je planilo in se je planilo na COVID z pristopi, ki so bili vedno relegirani za zelo smrtne bolezni, zelo redke in ki se je v relativno kratkem času jih pač uredilo. Govorim o karantena, govorim o contact tracingu, govorim o omejitvah gibanja. Ne. To so sistemi seveda v kriznih razmerah za zagotoviti vzdržnost zdravstvenih sistemov in to je bil problem, ki ga je imela Italija na začetku, to je problem, ki so ga imele pač vse in ga še imajo vse države. In zdaj je tisti prestop. Ne? In ta prestop imajo težave tudi spet vse države. Vidim v Italiji svojih izkušnjah, ne? In imamo isto v Sloveniji. Iščemo tisti balans, kako naredimo nekaj, ki bo vzdržnega in spet ne smemo zgubljati dragoceni čas ravno v fazah, ko se mogoče epidemiološka krivulja nekoliko umiri, pa je zdravstveni sistem ni toliko po pritiskom, da najdemo tisto pravo pot. In tukaj je usmeritev, ne, na koncu dneva evropskih inštitucij, krovnih, pa tudi potem stroke v državi, epidemiološke seveda in primis tista, ki z izkušnji, z našimi izkušnjami v uporabi teh pristopov, tudi v drugih kontekstih, v Afriki in dajmo reči za določen čas, zelo strogo, zdaj moramo pomagati skupaj prestopiti na način, s katerim bomo imeli zaupanje. Ne? Omenjena je bila exit strategija. Exit strategija Evrope in Slovenije je jasna, ne? Je pač cepljenje, seveda, ne? Seveda zdaj strategija cepljenja, namen mora biti tudi zelo jasen in zelo pomembno, kje potem usmirjamo naše energije. Ta namen v tem trenutku je zmanjšanje umrljivosti, ne? Zmanjšanje umrljivosti in seveda, da imamo zdravstveni sistem, ki ni preobremenjen in zdaj na drugi strani najdi eno vzdržno pot in vsi se jo učimo. Ejte, noben ni uporabil tracinga na takšni ravni ali karantene na takšni ravni, kot so se uporabljali sedaj. In zdaj moramo prilagoditi tiste pristope, da bomo lahko toliko normalno živeli in pač hitro prišli do tiste rešitve, ki pa še enkrat samo to, ki imam besedo, ni rešitev same Slovenije, nismo pač samo en otok sredi ničesar, ne, ni niti težava same Evrope, je res globalni podvig. Ne. In zdaj smo pokazali, imamo exit strategijo, ki če ne bi imeli, videli smo, kaj lahko naredi znanost, če se ji da možnost, videli smo pomen bazične, dajmo reči, znanosti, aplikativne znanosti, kako je pomembno, da vsa ta, dajmo reči, ta diamant, ne, mRNA cepiv, na katerem smo sedeli nekaj časa, ne, ki je bil podhranjen iz vidika razvoja, raziskave, ne, in zdaj hvala temu, dajmo reči, injektu, temu influksu in temu pritisku na razvoj in da se je znanosti dalo možnost, vidimo, kaj imamo. Ne. Imamo diamant, imamo cepivo, ki je pač učinkovito vse poprek in glede tistega najbolj krucialne točke, to pomeni kapacitete preprečevanja, dajmo reči, hospitalizacij in smrtnosti, ne, in je pač to tisto, ki nas bo popeljalo iz te epidemije. Se učimo. Italija, Slovenija, Evropa, svet, dokler imamo koncept, da nismo sami in da se ne zapiramo sami vase, ker pa vsi te ukrepi vodijo k tem, da je tendenca seveda k enemu zapiranju, ampak dokler bomo pač solidarni in bomo mislili tudi izven Evrope, je rešitev na voljo. Manj kot potrjenih primerov okužbe lažje, epidemiologi seveda sledite vsem stikom. Verjetno veste, da so nekateri jeseni, ko enostavno zaradi velikega števila okužb niste več zmogli slediti vsem stikom, rekli, da se je epidemija razplantela tudi zato. Ali takrat ni bilo možnosti za kakšne dodatne kadrovske ukrepitve, morda večje pomoči študentov? V Španiji so epidemiologom pri iskanju stikov pomagali celo vojaki.
Ja, ne, zelo, zelo zanimiva tema. To je pa pač problem, ki ga imamo v tej epidemiji več časa, ne, ko se koncept vzročnosti nekako ne gre od roka. Ne. Da zamenjamo časovno sosledje in pripišemo vzročnost eni specifični zadevi, ko te vzročnosti ni. Ne. Če vi gledate epidemiološko krivuljo v tistem trenutku v Sloveniji, seveda strma narast kljub vsem trudom, ka pač kontakt tracinga, ki se je izvajal in seveda potem zaradi prevelikega števila, ne pa obratno, ne, pač kontakt tracing narejen na en drugačen način, ki še enkrat, da ni pomote. V Sloveniji kontakt tracing po protokolih ECDC in vseh ostalih organov se izvaja, ne, način pa pač prilagojen. Ne. Prilagojen je v šolstvu, kjer, kakor demo reči, Anglija pa druge države, vsi pomagamo v šolah, ne, ki nam pomagajo pri iskanju stiku in tako naprej, v ukrepanju in seveda pa je zaupanje pač tiste bolne osebe, s katero govorimo in s katero identificiramo stike. Ker to je tista osnova in kakršenkoli proces tracinga vemo, da sloni na tem. Ker če oseba ne bo povedala te stike, se zadeva zaključi, ne? Ravno v tistem trenutku. In to je tisto, ki smo videli pomoč, pa seveda vse države, ki so dobile, so imele per capita namenski kader ogromen za tracing, ampak pride tisti trenutek, ko je v lokalni skupnosti prenosa toliko, da ta ukrep ne nudi tisto, ki bi mogel nuditi. Ne? Ta ukrep je najbolj smiseln seveda pri obvladovanju številk, ko se vsak kontakt lahko najde. In pri COVID-u ne pozabimo, da je razlika. Še eno veliko število asimptomatskih, blagosimptomatskih oseb. Kaj pomeni? Da tracing ne bo nikoli mogel biti učinkovit, kakor pri, bom rekel, eboli ali eni drugi bolezni, kjer so že bolni praktiko, seveda vsi identificirani in vsi kontakti najdeni. To pomeni, kontakt tracing izjemno pomembno orodje, ki je en dodaten sloj zaščite. Ne? In populacija mora razumeti, ljudje morajo razumeti, kakšna je ta vloga in kaj lahko s tem naredimo. In še enkrat, da ga izvajamo enostavno na dolgi rok, ne, eno leto ga izvajamo in ga bomo izvajali še dlje. Zato pomeni, da je najbolj pomembno zaupanje in najbolj pomembno, da se ljudem omogoči tisto varno ravnanje, da so v tistem času seveda izolacije doma, da so v času karantene doma. Ker drugače na dolgi rok ni vzdržno. Veste, v Afriki sem delal kontakt tracing za ebolo z vojaki seveda na zelo strog način, ampak tudi takrat so mednarodne inštitucije, Medecins Sans Frontier, pa Medicos del Mundo, pa vsi so, je bil problem že tam ta pristop, razumete? Torej, za zelo kratke, intenzivne, se upravičujem za ta rešilec, zadeve je lahko primirno, zdaj pa moramo iskati tudi in vsi en nov način, kako kontakt tracing prilagoditi na to novo situacijo in kako ga prilagoditi za Evropo. In če imam še priložnost, nekaj smo pozabili, eno orodje, pa Evropa v celoti, po moje, ne posega v njega, kakor bi lahko. In to je digitalni kontakt tracing. Ne? To so razne aplikacije za iskanje stikov. Tukaj na evropski ravni Italija in Slovenija vidimo. Ne? So težave pri razumevanju sploh, kaj je ta aplikacija, seveda, da te ne sledi, da je na pomoč. Ta aplikacija, če bi bila strani Evrope, ne, in zdaj so tudi, seveda, Evropska komisija in se dela na povezovanju teh aplikacij, da bi ena aplikacija delala po celotnem, ne, izmenjava podatkov in po celotnem evropskem območju, kar je seveda super zame, ker če nemam dve aplikacije, ko prečkam mejo, ker moram zamenjati eno in zamenjati drugo, ko prečkam mejo, sedaj te interakcije med aplikacijami so možne, ampak uporabnost in demo reči uptake, to, da ljudje spremijo in razumejo ta pomen. Ta aplikacija nam omogoča iskanje stikov na način, ki ga tradicionalni kontakt tracing ne bo nikoli mogel, ker na tradicionalni kontakt tracing sloni na tem, da ti poznaš, s kom si bil v stiku. A ne? Nam poveš, sem bil v stiku z Francijem in mi Francija recimo pokličemo. Ali pa ga vi obvestite in je Francij doma. Ampak tiste stike, ki si jih pač bežno mogoče v enem zaprtem prostoru z njimi bil, pa za njih ne veš kontakta, imena, niti jih ne poznaš, take ne moramo identificirati s tradicionalnim kontakt tracingom. In pri tem pride prav opozorilo na telefonu posameznika, ki mu reče, da je bil v stiku, ker kontakt tracing na koncu dneva je to, da oseba ve, da obstaja tveganje, da zboli in da širi bolezen naprej, da je obveščena in da potem lahko pravilno ravna, a ne? In da je omogočeno, da varno ravna zase, za svojo družino in za družbo. Samo to je. In če zadeva traja eno, dve, tri leti, vemo, katera edina pot, da je ta zadeva izvedljiva.
obveščenost, informiranost, zaupanje, torej pod eno črto o tem, kar ste povedali. Vas lahko vprašam samo še to, dr. Fafangel, ta teden naj bi Slovenija vendarle precepila vse starejše od 80 let, ali morda veste, je bil ta cilj dosežen? In še za primerjavo, v Veliki Britaniji je britanski predsednik vlade napovedal, da bodo tam vsi odrasli lahko prejeli prvi odmerek cepiva do konca julija. Bi kakšno tako napoved si drznili dati tudi slovenskim državljanom? Glede precepljenosti starejše populacije, nad 80, ko gledamo podatke, je v redu, morate razumeti, to ni vsa, to je populacija, ki se bo želela cepiti, ne, ki ni COVID prebolela v tem trenutku, potem tudi tisti pride na vrsto. Teda mislim, da glede precepljenosti over 80 v Sloveniji gre izjemno dobro. Vidim tudi, zelo optimistično gledam, seveda še vedno zelo žalostne, ampak optimistične številke o umrljivosti, a ne, v Sloveniji. To je pač del učinek cepiva in v drugih državah, ko gledamo analitike, vidimo, da nesorazmirno pada, ne, okužba, hospitalizacija in smrt v tistih starostnih skupinah, ki so pocepljene. In to je pač učinkovitost tega orodja, tega diamanta, ki imamo v rokah zaustaviti to epidemijo. Kako hitro bomo lahko pa zdaj implementirali to v Sloveniji, pa res odvisno od tistega, ki ste slišali prej, to pomeni pač nekako, da trg oziroma produkcija, ne trg, ampak produkcija, proizvodnja dohiti znanost. Znanost že teče naprej, se že išče, ne, rešitve, nove, bolj izpopolnjena cepiva, tako da to bo tisti ključen dejavnik. In zdaj verjetno se tudi v Evropi zavedamo, ponavadi, ko govorimo o modelih, ki vplivajo na zdravstvena prepričanja, ne, to pomeni, kaj je tisti vzvodi, da se cepiš ali da se ne cepiš. V Evropi je ta varnost do cepiva bila vedno v ospredju, ker živimo v luksuzu, ne, na koncu dneva, in cepiva so nam vedno na voljo in če se želiš, se lahko cepiš. Ne. Zdaj vidimo, zdaj pa smo v trenutku, ko pa so naši problemi slični tistim problemom, ki jih ima cel svet že veliko časa. Ne. To pomeni, to je pa dostopnost cepiva. In zdaj se je Evropa prvič verjetno zavedala, kaj pomeni tisto, kar se dogaja po celem svetu. Ne. To pomeni, da je dostopnost tista prva problematična. Potem seveda, ko bomo uredili dostopnost, bomo pa nazaj prišli na naše stare težave. To pomeni pač dvomi in kjer bo transparentna in proaktivna komunikacija najbolj pomembna, da se pač pove vse o varnosti cepiva, da je ta komunikacija transparentna in da se ljudje lahko odločajo za svoje zdravje. Gospod Šrek, Evropa išče odgovore na spopadanje z svetovno zdravstveno krizo. Nam lahko opišete, kako bo videti Evropska zdravstvena unija? Ali bo pripomogla k zmanjševanju razlik med zdravstvenimi sistemi držav članic? Vemo, vsaka država članica je odgovorna za svoje zdravstvo, vsaka se nekako malček na svoj način, pa zelo podobno hkrati spopada s pandemijo. Kako bo to v prihodnosti in ali je ta načrt posvečen predvsem ustanavljanju novih evropskih agencij? Seveda zanima nas tudi, ali bo zdravstvena unija imela tudi svoj proračun. Yes, thank you for the question, even though I must say the sound quality is quite bad, so I'm not 100% sure that I understood your question. What I understood is that it's about the health union and how it will actually impact on the healthcare systems of member states. Well, I should say, first of all, that the proposal that the Commission made on the health union is actually the result of the Lessons Learned exercise, which we did. Je rezultat vsega naučenega v času pandemične krize. Razkrile so se vse pasti, vse pomankljivosti pri dobavah, pri sledenju stikom in tudi države pri zaščiti najbolj ranljivih skupin. Torej, Evropa ni bila dovolj pripravljena, ni pa tudi imela sredstev za dosleden skupaj učinkovit pristop. Ta pandemična kriza je prizadela vse na enak način. Strukture in mehanizmi na ravni EU, ki so del odločitve sprejeti leta 2019, je pravzaprav podlaga za to, kar lahko zdaj, oziroma preden začne delovati Evropska zdravstvena unija, torej
Na podlagi tega predloga se nismo mogli pravočasno odzvati, zato si želimo bolj dolgoročnih rešitev. Evropska komisija je predlagala izčrpen svežen pobud, da bi rešili vse probleme, s katerimi smo se srečevali. Novembra lani smo zato dali predlog za oblikovanje Evropske zdravstvene unije, ki bi bila bolje pripravljena in boljše odzivna na čezmejne zdravstvene krize in krizne situacije. Naši agenciji, ki sta bili v ospredju, to je Evropski center za preprečevanje in obvladovanje bolezni ter Evropska agencija za zdravila, ti dve agenciji morate imeti skupljivost in pa tudi mandat, ki ga potrebujete za spopadanje s pandemijo. Predlagali smo tudi organ, ki se mu reče Evropski organ za pripravljenost in odzivanje na izredne zdravstvene razmere, s kratico HERA. Želimo s tim, da bi okrepili našo pripravljenost na krize, pripravili načrte in priporočila. Te bomo pripravili zato, da bi jih potem lahko države članice sprejele na nacionalni ravni, obenem pa želimo zagotoviti tudi transparentne okvire za poročanje in revidiranje. Te nacionalne načrte bo podprl Evropski center za preprečevanje in obvladovanje bolezni ter druge agencije. Te načrte pa bo tudi preverila Evropska komisija svojimi agencijami. Želimo okrepiti nadzor in spremljanje. Zato bomo postavili sistem, ki bo temeljil na umetni inteligenci in drugih naprednih tehnoloških rešitvah. Predlog bo prispeval tudi k izboljšanju poročanja podatkov. Države članice bodo morale izboljšati svoje sisteme poročanja o recimo bolnišničnih posteljah, specializiranem zdravju, vplivati na intenzivni negi in izjava o krizni situaciji bi tako sprožila ukrepe za nabavo in zagotavljanje zadostnih virov potrebnih v krizni situaciji. Prav tako bi agencija lahko podprla države članice najprej uporaba integriranih sistemov, ki omogočajo nadzor v realnem času, potem načrtovanje, poročanje in revidiranje, potem zagotavljanje nezavezujočih priporočil in možnosti za obvladovanje tveganja. Tako bi zagotovili zmogljivosti, da bi lahko mobilizirali evropsko delovno skupino, ki bi pomagala državam članicam pri njihovem lokalnem in ne nazadnje želimo vzpostaviti mrežo referenčnih laboratorijev, tudi center za varnost transkusije, kajti to je zelo pomembno. Potem je treba tudi povečati oziroma nadgraditi mandat Evropske agencije za zdravila, zato da bi tudi oblažili oziroma preprečili morebitno zmanjšanje ali pomankanje kritičnih sredstev, kar seveda z lahko pomeri na kritične razmere. Prav tako bi s tem zagotovili razvoj in zagotavljanje medicinskih izdelkov zato, da bi se lahko spopadili s kriznimi razmerami. Na ta način bi imeli nek stalen okvir, v katerih bi sodelovali strokovnjaki s področja medicine. Na ta način bi izboljšali našo odpornost na čezmejne krize, kar smo že videli v času pandemije. Obenem pa si Evropska komisija prizadeva tudi za to, da bi leta 2021 oblikovali agencijo, ki pravzaprav predstavljala operativni organ
začel delovati najkasneje leta 2020. Zavedamo se namreč, da se moramo zdaj pripraviti za različne variante odzive. In Evropska komisija je zato predstavila 17. februarja tudi sporočilo o inkubatorju HERA. Tam je govora o preprečevanju in odzivanju na morebitne različne in nove variante. To je pravzaprav prvi kratik za nov organ za pripravljenost krizne razmere. Ta inkubator prizadeva za to, da bi bila Evropska unija bolje opremljena za spopadanje z novimi variantami virusa in tudi, da bi povečali zmogljivosti za proizvodnjo, o čemer smo že govorili. Predvsem želimo, da bi čim prej odkrivali nove variante virusa in Evropska komisija bo podpirala države članice pri sekvenciranju rezultatov testiranja. Potem, želimo predvsem prilagoditi cepiva s še več raziskavami za to, da ugotovimo sebe in katere so potrebne prilagoditve. Potem, mreža učinkovitev, ki se je reče Vaccelerate COVID-19. Z to mrežo bo v Evropi v lokaciji testiranje cepiv. Hitrejša odobritev prilagojenih infrastrukturo, kajti smo je v preteklosti imeli težave s pozno odobritvijo cepiva proizvedena. Petič, želimo tudi okrepiti proizvodnjo za cepivo, ki so že na voljo z njima za nova prilagojena cepiva. Evropska komisija še naprej prizadevala sodelovati s proizvajalci, da bi čim bolj povečali cepiva. Seveda pa bo ta nov Evropski organ za pripravljenost in odzivanje na izredne zdravstvene razmere moral sodelovati z državami članicami, kajti ne upamo, da bodo pripravljeni z nami. But it's also an investment in the future, drawing on the lessons learned for this COVID-19 pandemic, for all the future pandemics that might come. Pomemben in ambiciozen načrt, še posebej zato, ker bo, kot kaže, epidemija še nekaj časa z nami. Eden od stebrov Evropske zdravstvene unije je boj proti raku. COVID-19 ima katastrofalne učinke za številne bolnike z rakom, ki preprosto nimajo časa, da bi čakali na konec epidemije. Pa bi tukaj še vseeno nadaljevala z vami, gospod Šrek, epidemija je privedla številne zdravstvene sisteme držav članic na rob zloma. COVID-19 je močno vplival na zdravljenje raka, prekinjena so bila zdravljenja, otežen je bil dostop, nekatere diagnoze so bile postavljene pozno ali celo prepozno. Kako bo evropski načrt za boj proti raku naslovil te zamude, ki bi lahko bile za številne Evropejce usodne? To address this potentially fatal issues. Yes. So the European plan is of course well first Evropski of all it demonstrates that we in the commission kaže na to, da se Evropska komisija ukvarja tudi še s čim drugim poleg pandemije. Najprej bi rad s tem povedal, da je Slovenija resnično gonilna sila na tem področju.
Zadnja dva ukrepa na področju raka je vodila prav Slovenija. Moram reči, da je bila Slovenija pomembna zaveznica v boju proti raku. Slovenija je dejansko med duhovnimi materami in očetmi v boju proti raku. Kot vsi veste, je rak vse večji izziv na ravni Evropske unije, zato nujno moramo ukrepati. Nov evropski načrt za boj proti raku je kolektivni odziv na potrebe, ki so se izkazale. Menimo, da bo ta načrt resnično spremenil pravila in konkretno pomagal državam članicam, da obrnejo stvari v pravo smer. Ta načrt se bo spopadel holistično, in sicer na štirih področjih. Prvič preprečevanje, drugič zgodnje odkrivanje, tretjič diagnoza in zdravljenje in četrtič, in to zelo poudarjamo, izboljšanje kakovosti življenja. Pogledati moramo tudi, kako izboljšati življenje preživelih. Zdravila in zmanjšanje neenakosti pa je tisto, kar je pomembno pri vseh teh stebrih. Torej, še enkrat, prvi steber, preprečevanje tistega, kar je možno preprečiti. In sicer zmanjšanje uporabe tobačnih izdelkov, škodljivega uživanja alkohola, onesnaževanja okolja, več gibanja. Tudi, če omenim virus human papilloma, predlagamo, da preprečili rakava bolenja, ki jih povzročajo okužbe in da bi precepili do leta 30, vsaj 90% ciljne populacije deklic v EU in znatno povečali precepljeno dečko. Potem, drugi steber, zgodnje odkrivanje raka. Vemo, da s tem lahko rešujemo življenja in omogočimo, da se uspešno spopadejo z rakom. Pripravljamo nov program za prestajalne programe za odkrivanje raka. Želimo, da bi do leta 2025 bili zagotovljeni presejalni pregledi za 90% prebivalstva EU programov za odkrivanje raka dojk materničnega vratu ter debelega črevesa in danke. Potem diagnoza in zdravljenje. Predvsem želimo zagotoviti enak dostop za vse. Imamo tri vodilne ukrepe. Najprej Evropska mreža, ki bi omogočila, da bi obstajal center vsake države, ki bi omogočil kakovostno diagnostiko. Potem je tu pobuda za diagnosticiranje in zdravljenje raka za vse. In ne nazadnje je tu še evropska pobuda za razumevanje raka, da bo mogoče identificirati posameznike, pri katerih obstaja veliko tveganje za najpogostejše vrste raka. Prav tako pa se nam ne zdi dovolj, da pacienti zgolj preživijo raka, pač pa tudi, da živijo življenje brez diskriminacije, da se lahko ponovno vključijo v življenje. Zato je poleg preživetja pomembna tudi rehabilitacija, čustvene težave, potem metastatske bolezni, ponovitev raka in tudi tukaj imamo ukrepe, ki omogočajo pošten dostop do finančnih sredstev. V letu 2023 bomo zato dali pobudo boljše življenje za rakave bolnike. Omogočili bomo tudi pametno kartico ter tudi virtualni digitalni center, tako da bi lahko izmenjevali podatke o pacientih. Omenili ste COVID-19. COVID nas je spomnil, da zdravje ni samo v domeni zdravstvene stroke. Če želimo imeti dobro delujoč zdravstveni sistem, potem potrebujemo tudi ustrezne politike na vseh področjih. To gotovo velja za preprečevanje zdravljenja in skrbo raka.
To pa je povezano tudi z vprašanji kot podnebje, promet, digitalizacija, obdavčitev, delovna razmerja in tako dalje in tako naprej. V našem načrtu smo vključili vsa ta področja. Načrt za boj proti raku bo vključil tudi farmacevtsko industrijo. Skupaj se bomo soočili z vprašanji kot so dostop in dostopnost samih zdravil. Prav tako je ta pandemija razkrila tendenco od financiranja in slabih prioritet, kar zadeva zdravstveni sistem. Seveda bodo države članice še vedno pristojne za financiranje svojih zdravstvenih sistemov, ampak zdaj imamo ambiciozen program na ravni Evropske unije, države članice, parlament, so se glede tega že zedili, želimo obrniti trend in sistemije. Povdaril bi, da evropski programi zagotavljajo skoraj 4 milijarde evrov sredstva za države članice za to, da bi vzpostavile bolj robustne zdravstvene sisteme in za to, da bi zmanjšali trpljenje bolnikov zdravstva. To je več, kot se je investiralo kdajkoli v preteklosti. To je zdaj res pomemben načrt, ki upošteva vidike in če ponovno omenim Slovenijo, ki je zelo pomagala, ponosni smo, da imamo zdaj ta ambiciozen načrt, načrt, ki se mi zdi, da je tudi zelo zanimiv in usmerjen v prihodnost. Mora biti jasno, ta načrt ne zagotavlja nobenih rešitev, še vedno zahteva politično voljo za to, da naredimo vse, kar je v naši moči. Uspeh je lahko le rezultat pristnega partnerstva. In sicer, tudi netradicionalnih akterjev. Ta načrt je pravzaprav povabilo vseh tistih, ki nam lahko pomagajo doseči spremembe. Zato, da sedanjo situacijo spremenimo in dosežemo trajne izboljšave za vse v Evropi. Gospod Šrek, sicer ste že na kratko omenili, pa vseeno lahko zelo konkretno poveste, precejšnje razlike so med državami, članicami pri obravnavi raka, kakšna zdravljenja in obravnavo imajo na voljo državljani Evropske unije v različnih državah, kako zmanjšati te razlike. Kadrovska podhranjenost je ena izmed težav, oprema, različna zdravila niso povsod enako dostopna, ali morda lahko tukaj malo bolj konkretno poveste, kako bi zmanjšali te razlike. At the moment I can't be more specific. I can say that cancer plan will actually need to be implemented. Da bo ta evropski načrt za boj proti raku treba izvajati. Mi bomo pripravili načrt, vključili vse deležnike. Vse, kar lahko povem v tem trenutku je, da bomo izkoristili vsa sredstva, ki nam na voljo. Omenil sem že našo farmacevtsko strategijo. Do zdaj je bila politika na evropski ravni omejena zgolj na odobritev novih zdravil ali drugih medicinskih pomočkov. Zdaj se svet in parlament pogovarjata o oceni, ki bi omogočila skupno oceno na evropski ravni glede novih oblik zdravljenja. Zavedamo pa se, da je velik korak sicer v pravo smer, kar pa tudi to ne pomeni, da bodo vsi Evropejci imeli dostop do tega, do teh novih oblik zdravljenja. O tem se bomo pogovarjali z državami članicami in drugimi deležniki v okviru izvajanja evropskega načrta za boj proti raku. Tako da zaenkrat žal ne more biti bolj podroben. Najlepša hvala za vse informacije in vsa pojasnila. Na te točki se vam bomo zahvalili za vaše sodelovanje in res izčrpna pojasnila. Hvala pa seveda tudi naši tolmački, ki nas je spremljalo skozi prvi del razprave. Mi pa bomo še ostali pri zdravljenju raka.
with cancer treatment. Z nami je Thank you very much. Z nami je tudi dr. Zver. V preteklih tednih smo vas večkrat videli v medijih. Upam, da imate tokrat dobre novice. Vemo, Slovensko ministrstvo za zdravje in UKC Ljubljana zaradi prioritet povezanih z epidemijo nista uspela zagotoviti okoli 600 tisoč evrov, s čimer bi kupili napravo za pomnoževanje celic. Ta je namreč za bolnike s krvnim rakom življenjskega pomena. Zelo osebno ste se zavzeli in na lastno pest organizirali akcijo pomoči zbiranja denarja za nakup te naprave. Zbrali ste že nekaj več kot polovico sredstev, če vem prav, in kot kaže, so vendarle vaš poziv slišali tudi na ministrstvu za zdravje. Kako kaže? Tako kot vedno, če se vključijo navadni ljudje, dobro, ne, hočem reči, da dejansko lahko rečemo, da je preprost človek tista, ne, ki dosti bolj razume težave ljudi, ki so podobni njim, kot mogoče nekdo, ki, od kateri bi bil to zaprečakovati, oziroma je to nekaj njihovo delo. In ta hip imamo iz sredstev, ki so skoraj, da že za eno mašino dogovarjamo, pa še se z enim donatorjem, ki ne bi kupil drugo, kar sam. Tako da gre sansko in upam, da bomo to uspeli zrihtati. Ne. Je pa to, še enkrat poudarjam, res ni prav način, da, ne, da men, jaz na to nisem ponosen. Mi ni fino, ne, da se mi zdi tudi ne prav, da nekdo, ki je bolan, ki ima težave zdravljen, ki je v strahu za svoje življenje, da si mora še zdravljenje urejati. No. In res zamujemo in ta projekt, ne, en tak tipičen kolateralnih škod COVID-a, ker jaz sem že takrat, ko je COVID začel, sem vedno rekel, COVID ni neka nadbolezen, COVID je bolezen za zraven. To pomeni, da mi moramo delati vse, kar je treba za COVID, ga vzeti maksimalno resno, kar pri meni delamo na moje kliniki. Dejstvo je, da tudi smo edina klinika verjetno v Sloveniji, kjer ni prišlo do odora med bolnike, ker so imeli nek poseben svoj zaščitni sistem. Smo zato dali vse, delali smo napolno tisti, kolikor nas je bilo. Delali smo pa tudi, izpolnili smo pa tudi 90% našega siceršnjega programa. Tako da si upam trditi, da tisto, kar je bilo odvisno od nas, je bilo podeljeno. In tisto, kar smo se zdaj naučili in kar bi nas mogli končno poslušati stroko, a ne odločevalci, je dejte navred pa poslušati, koga rabimo, kaj rabimo, da optimiziramo svoje delo in da smo boljši. To zdaj točno vemo in ta srečanja, ne, kjer se govori od zgore na vzdolj, vse so koristne, ne, nekaj izveš, ampak začne se pa svet spreminjati od spodaj, ne, pri tistih, ki delamo. Ne. Tako da bi prosil vas, ne, ki imate možnost založiti besedo, dejte verjeti stroki, kaj je rab, dejte nam sredstva, dejte nam kadre, da lahko delamo. Ker najbolj zmotna ocena je, da še to rečem, ne, je, da stane plača zaposlenega, da je to drago. Drago je, ne, če mi kadra nimamo. Če nekdo zaradi tega, ker manjka sester, ker manjka zdravnikov, utrpi neko poškodbo za zdravje, ki jo ne more odpraviti takoj, ampak za zakasnitvijo, takrat so stroški ogromni ratajo. Isto kot sestra, ne, če sestra prenese okužbo, ker jih je premalo iz enega na drugega bolnika, to stane stokrat več kot njena povprečna plača za cel mesec. In tega enostavnega razumevanja mi recimo nimamo. Meni recimo včeraj še to vam povem eno resnično zgodbo. Na moji kliniki ima vsak zdravnik dekto in jo mora dati svojemu bolniku, vsakmu, da ga pokliče za izvide in da ima z njim komunikacijo, če rab kaj nujnega. In me kliče včeraj gospod, pa je imel zelo neveren glas, pa prav, kako pa to, da vas odkole dobim, ne? Mene ne rodo, se rekel, pa sej, to je moj del, ne, da sem za vas tukaj dosegljiv, se to meni primarno, vse ostalo mi je drugo. Pa vse en vas vedno takoj dobim,
svojega zdravnika pa nikoli. To je recimo tista srčika, ne, ki bi jo mogli, iz katere bi mogli štartati, ne, omogoč dostop do primarnega nivoja, boljši kot je, sej, da se razumemo, kolegi delajo, ampak verjetno jih je premalo, verjetno so na koncu s svojimi izgubljivostmi, ne, in potem vse ostalo. Tako da dajmo se lotiti stvari od spodaj na vzdolj. Ja, mogoče pa še sam komentar, ker želi govorimo o cepivu. Moj dober prijatelj dela v Frankfurtu na transfuziji, tam je v Mainzu, mislim, da je AstraZeneca, tudi predmestje Frankfurta, pa niso bili tam cepljeni tudi dolgo časa, vsi tam, ker so pač prodali Japoncem po 2,5-kratni ceni cepivo. In tako gre v medicini, v farmaciji je denar sveta vladar in te res velike multinacionalke nimajo, ne delajo nič iz altruizma, ampak delajo za dedničarja, ne, to moramo se zavedati in kaj nekaj filozofirati, ne. Hvala. Po drugi strani, ne, pa kot ste sami ugotovili, za neke inovativne, napredne načine zdravljenja v zdravstvu denarja vedno primanjkuje. Skoraj neverjetno je, da se je najdel nekdo, ki je pripravljen vam, vašim bolnikom, kupiti to drugo napravo. Še dve napravi, rekli ste, potrebovali bi tri. Kdaj menite, da bi lahko začeli dejansko tudi s tem zdravljenjem potem v Sloveniji? Ena naprava je na Zavodu za transfuzijsko medicino, ki pa je praktično brez nas klinično mrtva. Ker ne gre samo za to, da ne je naprava, ampak moramo imeti tudi virusni vektor, da lahko z napravo delamo. In tega dobiš samo, če narediš klinično raziskavo v sklopu nakupa pri tej firmi Milteni, ki je edina, ki dela to mašinerijo in da potem ta virusni vektor tudi za ston. Mi smo zmenjeni za 15 plus 15 bolnikov, en tak vektor je okrog 30 tisoč evrov. Tako da ta vektor bo tudi za ZTM, tako da to bo tista tretja, ki se bo vključila. Je pa še to bi rad rekel, a ne, kar je bilo mogoče toliko malo tudi težje se razumeti, zakaj res dobiti ene mašine že prej. To napravo lahko delamo tudi COVID specifične te limfocite, se pravi, da lahko probamo raziskovati v terapevtske namene, tudi pa gojiti te limfocite, ki jim na mesto tumorskega antigena vnesemo v njihov material antigen COVID-19 virusa. Ne? Tako da v prihodnosti tudi ena izmed terapevtskih tarč. In to bi se dalo tudi raziskovati, tako da bi tudi iz tega naslova smo probali dobiti denar, pa takrat ni šlo. In hočem reči, da lahko vam povem kot nekdo, ki vidi stvari od spodaj, a ne, pa od zgore kot predstojnik, da nam univerzitetne klinične bolnišnice Maribor in Ljubljana se delo se stoji iz treh segmentov, bolniki, pedagogika in pa raziskovalno delo. Mi bolnike imamo ogromno, ne, delamo na polno, večinoma so to na mesto terciara, primarne storitve, kar je tudi v redu, so časi taki, pedagoško, predvsem pa raziskovalno smo pa na psu. In če ne bomo tega uredili v kratkem, bo Sloveniji trda predla in bomo šli v ne v drugo ligo, ampak nekje v tretjo ali pa regionalno ligo, če se po nogometno izrazim. In mislim, da bi bilo to treba urediti. Tudi za sprožil smo poteka razprava na SAZ-u to zadevno, da je bilo mogoče smiselno narediti nek zakon o univerzitetnih kliničnih bolnišnicah, ki bi uredil njihovo financiranje. Ker to so dejansko perjanice slovenske medicine in brez njih bo težko. Gospa Novak, po vsem, kar smo slišali, da je povedal dr. Zver, zakaj se evropska sredstva, ki bodo Sloveniji na voljo v okviru svežnja za okrevanje po pandemiji, ne bi usmerila tudi v projekte naprednega zdravljenja bolnikov z rakom? Ali tu lahko pričakujemo morda kakšen apel tudi vas, evropskih poslancev? In kako komentirate to, da se vrh zdravniške stroke v Sloveniji mora ukvarjati z zbiranjem prispevkom za zdravljenje, ki bi pravzaprav moralo zaživeti že pred enim letom? No, že v zdravstvu imamo že dolgo časa probleme s pomanjkanjem sredstev, s pomanjkanjem kadrov.
Tako kot je vsa kriza za nekaj dobra, menim, da je tudi ta. Naenkrat smo se znašli v veliki krizi, ki zahteva konkretne jasne odgovore. Jaz upam, da bo naša strategija za koriščenje sredstev po pandemiji usmerjena tudi v to, da bomo del sredstev namenili za boljšo zdravstveno oskrbo v Sloveniji, tudi to je del načrta Evropske unije. Potem veliko sredstev bomo namenili tudi za domove, za bolj prilagojene domove za starostnike in končno, da sprejmemo tudi zakon o dolgotrajni oskrbi. Vse v tem, prav v tem času krize se je pokazalo, da je Evropa res stara, da Sloveniji, tudi v Sloveniji imamo probleme s starajočim se prebivalstvom, da smo vedno znova te stvari odlagali, predlagali, nič konkretnega naredili, sedaj nas pa to sili, da bomo morali. In kot je tudi načrt Evropske unije, bomo ta sredstva morali nameniti tudi za boljšo zdravstveno oskrbo in pa tudi za preventivo, za starostnike in tako naprej. No, tudi ta kriza je pokazala, kako so naša življenja v Evropski uniji prepletena, da probleme ni več mogoče reševati samo po državah, ampak s tem, ko smo zaposleni državljani preko meja, ko je veliko migracij med državami, enostavno probleme moramo reševati skupaj. In zato ta zdravstvena unija, ki bo trdnejša v prihodnosti, bo naredila veliko več za to, da bomo se lažje spoprijemali s temi problemi. Jaz tudi upam, da bo tudi pod vodstvom novega ministra več posluha za področje zdravstva v Sloveniji in pa seveda, da bodo za to namenjena sredstva. Ljudje pa vedno znova darujejo tudi za različne aparate, za različne bolnišnice. Tudi ta komponenta je sicer dobra, primerna, dobrodošla, vendar ne more reševati vseh problemov, ker vemo, da za naše zdravje, da moramo nameniti veliko, veliko več sredstev. V Sloveniji smo do neke mere, če gledamo povprečje Evropske unije, vendar lahko zadovoljni z našo mrežo zdravstva, tudi z dostopnostjo. Seveda staranjem prebivalstva se pa bo to poslabševalo in zato moramo uvajati tudi nove prakse, tudi več digitalizacije, ampak take, da bo v pomoč tistim, ki delajo v zdravstvu, ne da se bodo bolj ukvarjali z računalniki, kot pa svojimi pacienti. Torej, iskati moramo dobre, prave rešitve. Ja, kot ste rekli, zdravstvenega ministra, ki je prav ta teden začel s svojim delom, ne čaka lahka naloga. Epidemija je še poglobila zdravstveno krizo. Doktor Grošelj, kakje vidite vi prihodnost javnega zdravstva v Sloveniji in v Evropski uniji, sploh v luči tega, da gospodarska in socialna kriza zagotovo še prideta? Kje smo in kam gremo? Ja, da bi pozdravljeni še v mojem imenu. Ja, če smem, jaz obžalujem, da gospod Šrek že zapustil našo konferenco, ker bi lahko nekatere stvari malce bolj pojasnil. Zdaj, prvo kot prvo, jaz bi spostavil, da ključni problem, ki ga še vedno imamo, kljub temu, da je rak in boj proti raku izredno pomemben, imamo v komisiji, imamo v Evropski uniji še vedno ključni problem in to je proizvodnja zdravil. Tukaj je marsikaj neodgovorjenega. Žal mi ne vemo, pravzaprav zakaj Evropska komisija, ko je sklepala pogodbe, ki so po mnenju mnogih strokovnjakov z področja tovrstnega prava pomanjkljive. Evropska unija je ogromno vlagala v razvoj teh zdravil in v tem obdobju, ko so bile te pogodbe podpisane, recimo se postavlja vprašanje, zakaj ni komisija večjo pozornost posvetila zmogljivosti in proizvodnji samih cepiv. Mi se zdaj soočamo, da imamo na tržišču trenutno 3 registrirane cepiva, recimo zakaj se ni uporabilo nekih, bom rekel, preteklih izkušenj, kjer so že soočali z drugimi krizami in kjer so da tudi potrebne povečane proizvodne zmogljivosti. Recimo, zakaj se še sedaj, se pravi februarja, marca 2021, aktivirali recimo proizvodnja cepiv v podjetjih, ki imajo te zmogljivosti, kot so Novartis, Bayer in še drugi podizvajalci v tej farmacevtski verigi. Torej, to je eno izmed vprašanj, na katerega že od komisije še vedno ni odgovora,
Hkrati pa dobivamo zelo, bom rekel, hladne izjave visokih predsednikov uprav farmacevtskih podjetij, ki razlagajo, kako bodo še vedno količine zaostajale za tistimi, za katere so celo pogodbeno zavezale ta podjetja. Torej, to je eno od vprašanj, ki so ga evropski parlament postavili komisiji, pa še vedno ni odgovora. Ne. In tukaj je ena taka, bom rekel, taktika izogibanja strani komisije, ki zelo pogosto potem začne govoriti o kakšnih drugih zadevah in v tem primeru tudi ta plan boja proti raku, ki se kakor potreba. Recimo, jaz bi v okviru Evropske zdravstvene unije pričakoval predvsem, da se bomo poenotili pri nabavah zdravil in medicinske opreme, pri pospešenju in ukrepitvi skupnih, bom rekel, odobravanja različnih zdravil, recimo, da bi EMA imela bistveno hitrejše postopke, sicer ne na račun kakovosti, ampak da se te poenotijo, da se te, bom rekel, zmanjša ta birokratska obremenitev in da se te naredijo potem za celotno Evropsko unijo, da se potem države članice ne bojujejo same z farmacevtskimi giganti, ki so očitno tako močni, da lahko stisnejo v kot celotno Evropsko unijo. Se pravi, zakaj? Mislim, da so to tisti ključni koraki in seveda v okviru tega, ko to dosežemo, pa seveda zraven razvijamo tudi te dolgoročnejše programe, ki jih vsekakor v Evropski uniji potrebujemo in kjer bi moral biti ključni motiv seveda izboljšanje in, bom rekel, enakovredno dostopanje do vseh zdravil in postopkov zdravljenja za vse državljanke in državljane v Evropski uniji. To bi moral biti prvi in ključni strateški cilj. Zdaj, kar se tiče same krize, zdaj, ko imamo cepivo in imamo cepiva, ki so, kot kaže, učinkovita, se nam približuje ta trenutek, bom rekel, izhodne strategije, ampak mi moramo vedeti, da ta izhodna strategija ni samo zdravstveno vprašanje. Pred nami so zdaj dve oziroma tri ključna vprašanja. Se pravi, poleg zdravstvene, se pravi, kakšna bo prihodnost tako imenovane zdravstvene unije, tukaj moram jaz, kot sem že rekel, ne, vidim, rekel bi, zagovarjal politiko majhnih korakov, kjer bi lahko Evropska unija naredila bistveno več kot pa recimo z nekimi zelo visoko letečimi načrti, ki potem padajo na podrobnostih, tako kot je morda malo zapadlo tudi tole skupna nabava cepiv. Drugo vprašanje je socialna kriza, ki nam preti po koncu proti epidemioloških ukrepov. Spravo, to bo eno izmed velikih vprašanj in mislim, da bo to fokus in tudi po javnih mnenjskih raziskavah, to so pričakovanja državljank in državljanov Evropske unije, da se parlament in institucije Evropske unije, tudi države članice fokusirajo na to, spravo, ta socialna vprašanja in potem je tukaj gospodarski element. Ne? Gospodarski element, pravo stanje, bom rekel, opustošenja ali uspešnosti, bom rekel, protikoronskih ukrepov na področju gospodarstva se bo pokazala v trenutku, ko bo ta, ko bo te ukrepi, seveda podporni ukrepi, se končali in bomo dobili neko realno sliko stanja evropskega gospodarstva. Je pa tukaj še izpostavljeno, da Evropska unija kot taka, kljub začetnim težavam, ne, je naredila velik napredek, ampak zdaj je samo vprašanje, ali bomo zmogli ob tem fokusirano samo na zdravstveno krizo, tudi fokus na druga vprašanja, ki so se izpostavila znotraj krize COVID-19. Recimo, eno izmed vprašanj, ki se je zelo boleče izpostavilo, bo neko boleče ali zelo očitno, bo mogoče bolje reči, je to, da smo dejansko relativno stara družba. Recimo, če pogledamo podatek, da je Združeno kraljestvo po 17 milijonih razdeljenih dozah cepiv, cepila komaj prebivalstva nad 5 let, izjemno pomemben podatek, ki kaže na to, da bomo v okviru temu neko socialne politike Evropske unije morali oblikovati tudi politiko dejanske medgeneracijske solidarnosti in sodelovanja, ker se ta družba, celotna evropska družba, ne bo mogla delovati, predvsem pa se ne bo mogla uspešno soočati z izzivi, kateri so pred nami in ki niso samo zdravstveni. In jaz se tukaj bojim to, pretirano fokusiranje samo na vprašanje javnega zdravstva, ki je sicer izrednega pomena, ampak ni edino. Tu imamo vprašanja, ki so vezane na strukturo naše družbe in tukaj potrebujemo ta celovit pristop. Jaz se pa bojim, da gremo zopet tudi Evropski uniji malce preveč umrevsko, ločeno in pri tem, bom rekel, zgubljamo, gledamo drevesa, potem pa žal podabljamo na gost. Za celovit pristop torej se zauzemate, ki bi povezal vsa ta med seboj vsekakor prepletujoča se področja. Doktor Jerala, Evropski načrt za boj proti raku temelji na celostnem pristopu EU k preprečevanju, zdravljenju in oskrbi raka. V izhodišče pa postavlja nove tehnologije, raziskave in inovacije.
Tudi videli smo, da so se evropska sredstva za vodilne raziskovalne programe med pogajanji o novi finančni perspektivi in svežnju za okrevanje skrčila. Kako v znanstvenih krogih vidite prihodnost naprednih oblik zdravljenja v takih okoliščinah? Ja, hvala lepa za to vprašanje. Moram reči, da sem razočaran tem evropskim programom boja proti raku. Tukaj sem zdaj nekako mogoče primerjava, kot da bi izboljšali luč na ta način, da bi poskušali izboljšati petrolejko, ne, pa da bi naredili neko električno žarnico. Omenili ste, da ne bi bil v centru tega nove tehnologije, ampak če pogledamo ta program, vidimo, da tega skoraj ni, da to je marginalno omenjeno, da moram reči, da res ne razumem, zakaj ta program ni bolj ambiciozen. Na zadnje v Ameriki so v ZDA so imeli program Moonshot in prepričan sem, da pod novim predsednikom bo to še bistveno boljše. Nove tehnologije, nova revolucija, lahko rečem, na tem področju prihaja. Tukaj le vidim, poglejte, v temle programu je velik poudarek na preventivi, kar je pomembno, da je manj kajenja, manj alkohola, ampak jaz nisem prepričan, da je to tisto, kar bo res pripeljalo neko novo kvaliteto v boju proti raku. Recimo, profesor Zver je prej omenil recimo kar te celično terapijo. To je nedvomno ena od takih najbolj sodobnih, tudi za določene vrste raka izjemno učinkovitih metod. Če pogledamo, kakšno je trenutno stanje, torej v svetu poteka ta trenutek 953 kliničnih raziskav na kar te terapiji. V Evropi od tega 100. Torej 484 je na Kitajskem, 337 jih je v ZDA. Če pogledamo to na število prebivalcev, vidimo, da v ZDA je ena raziskava na milijon prebivalcev, na Kitajskem, ki ima 1,4 milijarde, je 0,3 na milijon, v Evropi, ki ne bi bila pa bolj razvita, pa 0,19. Torej vidimo, na tem področju precej zaostajamo, da ne govorim sploh o vzhodnji Evropi, v celotni vzhodnji Evropi potekajo samo tri takšne klinične raziskave. In zdaj na tem področju je res, niso samo kar te, na zadnje so tukaj tudi checkpoint inhibitori, za katere je bila tudi podeljena Nobelova nagrada 2 leti. Predtem v tem programu niti besedice ni. Recimo beseda imunoterapija se sploh ne omenja v tem programu. Tako da jaz moram reči, da res ne razumem, zakaj je ta program mi dal večje teže na sodobnim, najnovejšim metodam zdravljenja. Recimo, jaz sem prepričan, da smo res na robu neke revolucije biološke, ne nazadnje, če pogledamo v ZDA, predsednik Biden imenoval Erika Lenderja za novega svetovalca za znanost prvič, da je biolog oziroma nekdo z področja vetro življenju prevzel to nalogo in prav med tem pismom, ki mu je dal kot naloge izzive za naprej, sta posebej omenjeni dve tehnologije, umetna inteligenca in sintezna biologija. Tukaj le Evropa zaostaja in jaz se bojim, da če Evropa ne bo dovolj ambiciozna, da ne bo res podpirala teh znanstvenih prebojev, ki so se temelj tem tudi medicinskim prebojem, potem se bojim, da bo Evropa zaostajala. Tako da moram reči, da res ne razumem, kaj je tista huda ambicioznost tega programa. Vem, da je predvideno, da bodo konzultantske firme svetovale nacionalnim zdravstvenim sistemom, kako se organizirati. Organizacija je pomembna, tudi informatizacija je pomembna, ampak nisem prepričan, da bo pametna kartica za bolnike z rakom bistveno bolj učinkovita kot register za rak, kot ga že imamo. Tudi preventivni programi so zelo pomembni. V Sloveniji poznamo Zara, Svit in tako naprej, ki so nedvomno pomembni, ampak recimo tudi o sodobnih metodah diagnostike v tem programu skoraj niso omenjeni. Pa mislim, da so tukaj ti potencijali, žal, kot ste omenili, tudi za raziskave, ni bilo takšnega povečanja, za katerega se je sicer zavzemal Evropski parlament in tukaj le se jaz bojim, da Evropa sama sebe postavlja na stranski tir s tem, da ne podpira razvoja znanosti in tehnologije v dovolj veliki meri.
kako sta znanost in tehnologija tudi v boju s koronavirusom ključna. Ne? Trenutno se Evropa pripravlja na okrepljeno grožnjo novih različic koronavirusa. Gospod Šrek je že omenjal to, med drugim vključuje pospešitev postopkov za odobritev prilagojenih cepiv in krepitev proizvodnje cepiv. Podpirajo tudi okrepljeno genomsko sekvenciranje, približno 5% pozitivnih testov naj bi genomsko sekvencirali. Predlagali so tudi 150 milijonov evrov za krepitev raziskav in izmenjavo podatkov glede teh različic. Dr. Fafangel, vemo, v Sloveniji je bilo potrjenih 35 primerov angleške različice virusa. Kaj to pomeni za Slovenijo in ali so prisotne tudi druge različice ob tem, ko je v Mariborskem kliničnem centru zbolel zdravnik, zdaj gre, se tukaj sumi, da gre za južnoafriško različico ali morda veste kaj več o tem? Ja, lepo vprašanje. Pa da imamo priložnost malček postaviti tudi spet pričakovanja. Kaj pomeni, da bo ta ECDC, Evropska komisija, pomaga pri sekvencioniranju ali sekvenciranju? Mikrobiologi so mi naučili, da je oboje prav. V bistvu, ne, koncept je malček drugačen tudi tukaj. Ne. Spremljanje, ste slišali, te kapacitete so namenjene spremljanju širjenja teh različic po svetu. Še enkrat, globalni problem. Ne. Sekvencioniranje, ne glede na kapacitete, je vedno proces, ki se po domače povedano izvede potem, ko si ti ugotovil, da je oseba pač bolna. Ne? Torej je PCR pozitivna in potem na tistem izvidu, na tistem vzorcu se pač potem še naredi sekvenco. Pomembno je razumeti ta koncepta. Ne? To časovno sosledje spet pomeni, da iz namene ukrepanja in obvladovanja epidemije, mi ne obvladujemo epidemijo na podlagi posamičnih sekvenc ali posebnih ukrepov vezano na sekvenco A ali na sekvenco B, zdaj je B117, potem bo B1351 Južna Afrika, potem bo še ena druga, ne? Potem se bojo nomenklatura spremenila in tako naprej. Ne? Torej, ključ je še vedno imeti ukrepe, ki bojo število, ne, kroženja tega virusa zmanjšalo na globalni ravni. Kar še enkrat, in to je tudi tisto z roko v roki s cepljenoma, ne? Ideja je ta, mi hočemo imeti čim manj možnosti, ne, da virus tako masovno kroži med populacijo, mutira in pač se razvijajo nove variante. Ker zadeva je taka, variantov, ki je relevantna, ne, ker niso vse relevantne, ki je biološko, ne, relevantna in epidemiološko relevantna potem, ne, ali ne vem, na potek bolezni, ali dajmo reči na način širjenja, to bomo vedno zvedli z zamudo. Okay. In torej, imamo sekvencioniranje, ki ga uporabljamo in s tem bomo videli, kako sekvence širijo, lahko prilagajamo ukrepe, da omejimo način in hitrost širjenja in najbolj pomemben del tega spremljanja je, da pozorno spremljamo vpliv na našo najbolj pomembno orodje sedaj, ne, cepljenje in seveda potem še, če je potrebno, prilagajamo, ne, to cepivo. Direktorica ECDC-ja Andreja Amon je rekla, ne, da seveda omejitve gibanja in takšne zadeve imajo vpliv pri upočasnitvi, ampak za Evropo, ne, neki pristopi, ki so možni, dajmo reči za otoke, niso možni za Evropo, to bi pomenilo hermetično zapiranje. In še enkrat, ne, to je nevzdržno. Kar pomeni, vsi cilji k dajmo reči, omejevanju širjenja, ampak še vedno samo upočasnimo. Tako da ni pretresljivo, ne, seveda so variante, ki pač so trenutno imajo en korak več, ne, v primerjavi drugimi, pa replesajo, nadomestijo zdaj druge variante in to se zdaj dogaja. In se bo zgodilo z angleško, to imamo reči rajše B117 in seveda bomo verjetno ratala potem s časom predominantne. Mi moramo opazovati, kako vseeno obvladujemo celotno epidemijo, ne ta sev in ne drugi sev. Istočasno imamo cepivo. Tudi zgodbe, dajmo reči, da kljub cepljenju oseba zboli, ne, To je tudi, seveda, ni lepa novica, ne, želeli bi si perfektno cepivo, ki prepreči, dajmo reči, okužbo, to pomeni, da niti okužiti se ne moreš, ne, torej bo preprečevala prenos, bo prepreprečevala oblike bolezni, bo preprečevala hospitalizacije in smrti, ne. Ampak, tudi če zdaj recimo ta, ampak, odziv, ki ga zgradimo, hvala cepivu, ni tako specifičen, naš imunski sistem se bori z virusi,
od antiveka, ne, od vedno. In odziv, ki ga pripravimo po cepljenju, je širši, bolj kompleksen. In če v eni meri bolj ali manj učinkovit, ampak še vedno zavaruje pred hospitalizacijo, pred hudim potekom bolezni in pred smrtjo, trenuten cilj strategij cepljenja je dosežen. Ne, zmanjšati umrljivost, zmanjšati smrtnost in seveda potem zaščititi naš zdravstveni sistem. Tako da tole imamo in namen tega in take novice bojo, sam iz epidemiološke vidika, niso tako udarne, kot mogoče izgledajo. Evropa ima administrativne točke vstopa, pa ne administrativne. Pretok blaga, pretok vsega, vzdržnost je tist pravi način. Ne? In zmanjšati in upočasniti toliko, da je zadeva za vse nas vzdržna. In samo takšen pristop nas bo pripeljal v tisto, v neko normalno življenje. In demo reči, kot smo slišali, Hera inkubator, ne? In taki, pozdravljam take pristope, no? Pomembno je pa seveda vedeti, kaj se dogaja, kako se spremlja in čim bolj vseeno prepočasno imeti puls nad situacijo in usmirjanje tega našega cepljenja je zagotovo prioritetno. Če nam je nekaj pokazala ta pandemija, kot je rekel tudi profesor Zvir, je vseeno, da podhranjenost tega sistema, ne, pa klinike, pa javnega zdravja, pa epidemiologije, ne, veste, nalezljive bolezni smo jih malo dali na stran, ne, mi smo mislili, da to je zadeva, kar se tiče pač bolj držav v razvoju, ne, načeloma mi imamo tukaj še urejeno, ni bilo kaj dosti, ne, investicije, ne v digitalizaciji, ne v enostavno kadrovskih kapacitetah in zdaj se je izkazalo, kako je pomembno vlagati in tloče lahko, ne, kjer tisti, ki lahko odločijo in vplivajo, vlaganje v znanost od bazične, a ne do aplikativne, ampak tudi potem v terence, tisti, ki imamo odziv, tisti, ki delamo na odziv, ali v kliniki in v preventivi. To je pač naslednja pandemija nas čaka, ne, to vemo, bo. Zdaj smo zastavili ene korake, smo videli, kje so šibke točke in zdaj moramo razviti, zdaj tisti trenutek za razmišljati, seveda zdaj gasimo požar, ampak prednič moramo vse postaviti tako, da bo to cepivo še prej na voljo, ne, da bo epidemiološko spremljenje na voljo, da bo sistem tracinga na voljo, namenski kader za tracing, da bo takoj na voljo, da bomo imeli ta sistem vzpostavljen in že razmišljati cepilni podvig, mi bomo precepili, želimo precepiti celotno populacijo. Je jasno, da zdaj gasimo požar, tako kot v Izraelu z akcijami v halah, v stadionih in funkcionira, ne, in je outreach misija, ko gre na cepljenje, funkcionira, ampak dajmo pomisliti, kako bomo naprej. Seveda preko izbranih osebnih zdravnikov taka mreža, ko je potrebna taka masovna zadeva, ni dovolj. Dajmo približati te naše ukrepe populaciji, dajmo razmišljati take zadeve, ki do zdaj nismo mogli premakniti naprej. Po svetu se uporablja cepljenje v lekarnah, dajmo reči. Ne. Pomembno je, vsaka priložnost more biti osebi, ne, na voljo in enostavno dostopna, da naredi tisti preventivni ukrep, ki je potreben. Nemo pripraviti eno mrežo, ne, ki je res ljudem prijazna, dostopna, demo seveda komunicira, da je ta ukrep sprejemljiv, ker če ne, seveda se za tak ukrep ne odločiš. Dostopnost, enako sprejemljivost, to je tista pot. Variante vseh virusov bodo, ukrepi načeloma ostajajo isti, pristop je takšen trenutno cepljenje, pa ne farmakološki ukrepi na najbolj vzdržen način, ki je možen. Če pa zadeva tvega še enkrat preobremenitev našega zdravstvenega sistema, potem pa seveda strožji ukrepi, jasni, za kratek čas in potem poskusimo ponovno. Doktor Jerala, ali nam lahko pojasnite, ali med temi variantami obstajajo pomembne razlike in kako nas mora skrbeti za učinkovitost cepiv proti tem novim variantam? Pfizer in Moderna testirata, kako bolj učinkoviti bo še en, torej tretji odmerek. Kakšno veliko vprašanje je to? Med variantami so kar precejšnje razlike in to so ključne. Ne. Ena zelo pomemben problem je večja infektivnost. Ne. Kar pogledamo vase, če smo imeli težave z obvladovanjem epidemije, z starim sevom, z sevom, ki je še 30% bolj infektiven, se bojim, da bomo zelo težko prišli brez nekega popolnega zapiranja. Ne. Se pravi, to je nek sev, na katerega pa na srečo cepivo deluje praktično enako učinkovito kot na
kot na začetni vuhanski sev. Potem so pa seveda variante, ki imajo pa mutacije, ki spremenijo učinkovitost vezave protiteles in neutralizacijo virusa. To je ta znamenita južnoafriška varianta B1351 in tudi brazilska, zdaj mislim, da tudi kalifornijska varianta se je pojavila v ZDA, ki ima sicer nekoliko manjši vpliv na neutralizacijo, ampak te variante so kljub samo zelo, zelo, zelo nevarne. No? Sicer gospod Fafangel je strokovnjak za to področje, jaz težko rečem, ampak kljub samo mislim, da če zapazimo, bi bilo zelo pomembno, da preprečimo oziroma zmanjšamo širjenje vsaj te južnoafriške variante, za katere se je pokazalo, da so cepiva dejansko manj učinkovita. Ne? Ne nazadnje, tudi Avstrija je zaprla Tirolsko, jaz upam, da ni šlo veliko Slovencev smučati v Tirolsko, kot berem, koliko je Slovencev na smučanju v Bosni, se bojim, da se zelo hitro drvimo v naslednji val. No, tako da jaz mislim, da kljub samo, če se zapazi, in to je namen, kot jaz razumem tega določena sekvenc, da ena stvar seveda katalog, da vidimo, kako se spremlja v populaciji, kot druga pa, da poskusimo le, kot se le da do neke mere, kot pač gre omejevati te nevarne variante. Zdaj, kakšna je bila učinkovitost cepiv proti tej recimo južnoafriški varianti? Zadnji podatki, torej dve cepivi sta se bolj natančno testirali, ta sicer od Johnson & Johnson, ki kot rečeno bo zdaj odobrena v ZDA, v Evropi upam recimo v parih tednih, je torej padla učinkovitost, ampak je bila po zadnjih podatkih še vedno tam nekje 64%, podobno 60% učinkovitost je bila za cepivo Novavax, ki je samo sicer zaščitilo tam nekje 89%, medtem ko recimo cepivo AstraZeneca, ki so jo, moram povedati, testirali na drugi populaciji mlajši, se je pa izkazalo kot zelo slabo učinkovito, torej učinkovitost je bila le 10% na tej mladi populaciji. Kljub samo, jaz še vedno bi rad to poudaril, da po sedaj znanih podatkih cepiva, kljub samo tudi pred temi variantami, torej južnoafriški, zaščitijo pred hudo boleznjo in smrtjo, kar je ne nazadnje tisto, kar je najbolj pomembno. In mislim, da to je tisto, kar je res nepopravljivo, ker poleg samih protiteles, ki neutralizirajo virus, torej cepiva inducirajo tudi celično imunost, ki potem uničijo te okužene celice in to kljub samo ti epitopi se ne spreminjajo s temi mutacijami v takšni meri, torej da bi zmanjšali učinkovitost te celičnega odziva. Predvsem pa mislim, da je pomembno, da se res čim prej v čim večji meri precepimo, zato ker se je pokazalo, da cepiva tudi zmanjšujejo prenos okužb, tudi asimptomatičnih okužb, to se je pokazalo za kar nekaj cepiv v zadnjem času in z visoko precepljenostjo bomo zmanjšali širjenje tudi teh variant in na ta način tudi razvoj novih variant, ampak zaenkrat se bojim, da kot sem omenil na začetku, količina cepiv, ki jih imamo v tem trenutku, vsekakor ne bo pripomogla pomembno k zmanjšanju širjenja epidemije. Upam, da bo zmanjšala število smrti v najbolj prizadeti populaciji, ampak seveda moramo se zavedati, da ravno starost je tist najbolj kritičen dejavnik. Tam nekje od 55. leta naprej potem to strmo raste za starostjo. Pomembni so seveda tudi določene vrste bolnikov, kot je omenil profesor Zver, torej bolniki z rakom so tudi ravno tako ogroženi in mislim, da v tem času lahko zaščitimo samo te prebivalce, potem pa res upam, da bo Evropska komisija kljub samo le bolj uspešna pri tem, da saj do poletja zagotovi te količine cepiv, če ne pa, torej sem prepričan, da saj do jeseni bomo zagotovili 100, recimo vsaj 70%, upam, da višjo precepljenost v Sloveniji, tako da gremo lahko potem mirno v jesen. Zdaj, mogoče še to vprašanje glede te dodatnega odmerka. Ja, torej, Moderna je že začela, torej so že dobavili cepivo, ki so usmerjene proti varianti, sicer oni so poskušali na različne načine.
torej bodi si samo kot osvežitveni, prvi osvežitveni odmerek, potem kot tretji dodatni odmerek za tiste, ki so že cepljeni, zato da se razširi ta odpornost na, na novo varianto in potem tudi bivalentno cepivo, torej cepivo usmerjeno proti izvirni in, in drugi varianti. Prepričan sem, da bi on, BioNTech ima tudi ravno tako že pripravljena cepiva za, za to vrstne variante in sem prepričan, da jo bo začel kmalo odobravati. Upam, da bo EMA torej glede tega toliko fleksibilna, da bo skrajšan postopek registracije oziroma skrajši postopek testiranja, tako da upam, da bomo vsaj jesen že imeli na razpolago te cepiva proti varianta. Moramo pa videti seveda, kako se bodo razširila. Torej, v prvi fazi moramo vsekakor z, z nemedicinskimi ukrepi torej, preprečiti zamejevanje, širjenje širjenje virusa, tvorbo novih variant in upa torej, da, da bomo do spoletja dobili dovolj cepiva in upam, da bodo tudi temperature, torej z tem, da bomo ljudje več v odprtih prostorih, se bo zelo verjetno tudi nekaj prispevalo k temu, da bo širjenje virusa manjše. No, preden nadaljujemo razpravo, se moram za sodelovanje zahvaliti še enemu našemu gostu, ki ga že kličejo tudi druge obveznosti. Dr. Grošelj, najlepša hvala za pomembna vprašanja, ki ste jih odprli in hvala za sodelovanje v razpravi. Hvala tudi vam, se opravičujem, ampak imam obveznosti, da grem naprej. Hvala, hvala srečno. Dr. Fafangel, želite nekaj dodati? Ja, ker se, mislim, dopolnil, ker se strinjam s profesor Jerala, je lepo tudi del no, od, od nefarmakoloških ukrepov zelo, zelo lepo povedal, ker bi rad, ker dejansko je stališče isto, ne, sem, da je jasno, da gre za upočasnitev. Ne. Nefarmakološki ukrepi bojo, kar bojo lahko dosegli, ne, je upočasnitev potem širjenja raznih različic. Ne. Pomeni, da tisto ukrepanje okoli posamičnega primera ne more biti, zato želimo nefarmakološke ukrepe, ne, ki so pač splošni, sprejemljivi in ki seveda mitigirajo in zmanjšajo to tveganje, ne, da, da se pač širjenje ne, na globalni ravni takih variant, ki so zaskrbljujoče, da je čim, čim bolj počaslo. Meni kot epidemiologa najbolj ne, vedno bremeni vprašanje recimo za B117, torej, da moram reči angleško različico, je to, zakaj naj bi bila bolj kužna, ne, ker samo tako lahko potem prilagodimo nefarmakološke ukrepe ne, in vse ostale ukrepe, da se ta zadeva lažje omeji. Ne. In trenutno se nakazuje, da je mogoče primaren razlog, da imamo reč upočasnjen clearance virusa, kar pomeni, da bi izločal nekako, ne, da si bolj kužen, ampak da, da si kužen več časa. Ne. To po domače povedano je tudi dobra novica, ne, zato ker vemo, kje lahko usmirimo. To je ta ukrep, to je enostavno ukrep izolacije, ki ga imamo, ne, pač bolnih. To pomeni testiranje, iz, da najdemo čim več, to oziroma vse, vse bolne in izolacija teh. Ne. In to je dobra novica, ker vemo, da taki ukrepi, ki so, dajmo reči, ki, in jih moramo še naprej zagotavljati, da so sprejemljivi, ne, so dejansko funkcionirajo. In ravno to še ta, pri nefarmakoloških lahko še naredimo veliko več in mogoče Evropska komisija in Evropa je fajn, da, da pomisli glede testiranja. Ne. Eno je seveda testiranje za, za kurativo, ne, dajmo diagnostiko. Eno pa je testiranje kot javnozdravstveni ukrep za omejevanje pandemije. Takrat je pa bistveno bolj pomembna dostopnost tega testa in sprejemljivost tega testiranja strani populacije. In vidimo, da hitrski testi imajo svojo vlogo, ampak še vedno ne jih dela to zdravstveni kader, in dajmo reči, so relativno nazofaringalni, ne, bris nekako, nekako invaziven. Tako da razmisliti in vse države in tudi izven Evrope se razmišlja naprej ukrep, a ne, enostavnega, nazalnega, kakorkoli že, ne, hitrega testa, ki lahko oseba opravi sama doma in ga lahko opravi, preden gre v službo in tudi, če ta občutljivost in senzitivnost nekoliko nižja, nadoknadi s frekvenco testiranja in to, to ni v smislu zaštet primire ali spremljati potek epidemije. To je čisti javnozdravstveni ukrep, kako izločiti čim večje število bolnih iz populacije, ker vam garantiram, da oseba, ki bi imela takšne teste na voljo, ne, če bi bil tisti dan pozitiven, kvečim bo pa delala od doma, če že ne bo poklicala zdravnika. Večina je bo pa zaskrbljena in bo poklicala zdravnika in bo šla eventualno na potrditveni test. Teda, tudi tukaj le imamo, imamo cepivo in moramo misliti tudi, ne smemo se ustaviti pri tem naboru nefarmakoloških ukrepov, no, ki jih imamo sedaj. Moramo pomisliti naprej in testirati
testiranje ima pot naprej in je, fajn, je zelo dobro za razmisliti, če takšni dodatni pristopi bi lahko omogočili, ker to si želimo, ne čim bolj normalno odprto družbo z ukrepi, ki so sprejemljivi, ampak še vedno, da to, kar deluje in izolacija, ne da najdeš bolne, seveda deluje, je pač pomembna. In še je profesor Jarala rekel, takno se čudovite točke, ki pa je ta naša strategija in vloga torej starejših. Ne? In to je tisti naš fokus, ne? Ker tam bolezen, tam s cepivom naredimo največ, da prioritete trenutno ne opomankajo cepiva, morajo biti zelo jasni. In to je edina etična zadeva, ki lahko naredimo. Ne? Cepivo gre starejšim, cepivo gre kroničnim bolnikom. To je tista pot trenutno, ki je res te prava. Hvala. Če dovolite, bi ostale še malo pri vas, dr. Fafangel. Odprli ste zanimivo temo, ravno te testi, ki so malo manj invazivni, jih že uporabljajo v Avstriji, denimo šolarji se sami v pomoči staršev testirajo. Ko smo spraševali državno sekretarko na Ministrstvu za zdravje, ali tudi v Sloveniji lahko pričakujemo kakšne uvedo manj invazivnih testov, je rekla, da za zdaj so vprašanja o njihovi zanesljivosti. Ali morda vi že veste kaj več? Je se dela na tem, da bi se take teste uvedlo tudi v Sloveniji? Razprava je, ne? Jaz lahko dan čisto samo moje strokovno stališče kot epidemiolog. Ne? Potem tukaj le pridejo še drugi specialisti, ki lahko povejo zanesljivost, uporabnost teh testov. Ne? Seveda je vedno tle moramo paziti, ne? Še enkrat. Kaj to testiranje pomeni? Ne? Če to testiranje pogojuje spet ene pravice ali kakorkoli že ne vstop, potem je zelo, moramo biti zelo prepričani, kako ta test deluje. Mislim, v vsakem pač pripomočku, ampak v Sloveniji največji problem je, da to so vsi pripomočki, testi, ki lahko uporablja samo zdravstveni kader. Ne? Torej, odzem ne se naredi na tak način in to so nekako, ne vem, če je prav izraz, ni čisto moje polje, ampak nekako zdravstveni pripomočki. Ne? Drugače pa en drug pristop na testiranje je, jaz sem prepričan, da tudi na Ministrstvu za zdravje vsakeč, ko imamo debate, se razmišlja o novih poteh. Ne? In ta nova pot je. Ne? Invazivnost tega testa, mislim, katerega koli, pač je pomembna, ker tudi mi želimo, da bi vse sebe pogosto testirale. Teda, če ta test, razumete, je nekaj, ki ti narediš in potem se odločaš in je to informacija zate, kaj je tudi relevantno. Jaz sem govoril no, z enim kolegom, ki ga zelo spoštujem, je rekel, tak način testiranja, da tudi nazaj osebi, posamezniku, a ne, tisto kontrolo nad epidemijo, nad kaj se mu dogaja, ne, nekako proaktivno pomaga, da mu reč, obvladovati to zadevo. In to je pomembno, ne, ker se je dogajalo, se pravi, čujem, v tem času je, da je nekako sistem ne predvladal na posamezniku, ne, v Italiji, v Sloveniji, v Evropi, ne, te zaprejo, je lockdown, je tako, ne, nisi del, sam gledaš gor, kaj se ti bo zgodilo in si pasiven. Ne? Testiranje je pa, ti imaš doma tisto škatlo, se testiraš pogosto, si aktiven pri tem. To je ta pristop, ker še enkrat teki na izjemno dolgo progo. Jaz upam, da tle, to je, ni stvar epidemiologov ali kogarkoli, to je stvar, pač, mi lahko povemo javno zdravstveni vidik in kako od epidemiologi vidimo to kot pomembno javno zdravstveno orodje za obvladovati epidemijo, mikrobiologi, povsem suvereni in strokovnjaki na področju rečejo takšen test, tako, to je morajo biti te pogoji, ne? In da je jasno, kakšno so pravice, dolžnosti, kako ta test funkcionira in kakšen je svoj njegov namen. Ne? Jaz si ne želim, da pride to spet en test, katerim bomo šteli primire ali ne vem, kaj se bo pogojevalo. To mora biti test, a ne namenjen k obvladovanju epidemije. Ne? In to je ključno. Jaz sem prepričan, da Ministrstvo za zdravje ima posluh in bo poslušalo pač seveda ne samo pač vse strokovnjake, ker zadeva je res multidisciplinarna in iskalo rešitev. Je pa potrebna pomoč tudi Evrope, ker že z HGT, to pomeni s temi hitri antigenskimi, ki zdaj čakamo, ne vem, mislim, da še čakamo na tiste teste, ki je bila skupaj nabava na nivoju Evrope. Ne? Tako da taka, moramo biti malo hitrejši, no? ne zdaj spet samo čakati in ker pač ne, moramo biti, mogoče ga še enkrat ne biti, demo reči, obsedeni s perfektnostjo, ne, tistega ukrepa in tistega testa, ampak je vseeno pandemija, je krizna situacija, se pričakuje od Slovenije in od Evrope malček bolj ne agilnosti, ker če ne zadeva, če se bomo vedno lovili virus. Itak je korak pred nami, ne.
Tako kot ste rekli, na te hitre teste iz Evrope še čakamo. Kot vem, je Ministrstvo za zdravje zato šlo v nov javni razpis za nabavo hitrih testov. Doktor Jerala, kaj pa učinkovitost različnih cepiv, ki jih je že odobrila EMA? Recimo v Nemčiji se kar 80% Nemcev, med njimi so tudi zdravstveni delavci, ne bi želelo cepiti s cepivom AstraZeneca. Razumljivo, ne? Mislim, ljudje pač vejo, kakšna je razlika med 95% in 70%, torej cepivo AstraZeneca je nedvomno manj učinkovito, ampak kljub vsemu, kot sem že enkrat danes omenil, to cepivo zelo dobro zaščiti pred hudim potekom bolezni in pred smrtjo. Tako da jaz mislim, da ni na mestu, da ta cepivo ostaja neporabljena. Mislim, da v Sloveniji ni tega problema, ali pa da imajo ljudje občutek, da se z nekim manj vrednim cepivom cepijo. Ta trenutek, dokler nimamo na razpolago dovolj cepiv, jaz mislim, da je pač potrebno izkoristiti vsa cepiva, ki so na voljo. Tudi cepivo AstraZeneca je bilo odobreno, preverjeno strani EMA in je varno, kot rečeno, nekoliko manj učinkovito. Se izkaj pa izkaže se, da tudi tega cepiva ni dovolj. No? Tako da jaz mislim, da to sem želel povedati. Doktor Zver, še na kratko bi se k vam vrnila. Omenili ste že sami, da ste eden izmed redkih oddelkov, kjer ste uspeli preprečiti vdor virusa. Že tako zaradi, bom rekla, vaših bolnikov tam veljajo tudi v sicer posebni ukrepi. Kako je epidemija spremenila delo na vašem oddelku? Ja, mi smo takoj to spoznali kot resno grožnjo, ne? Takoj, tudi prva poročila so govorile takoj o visoki smrtnosti. Zato nisem razumel, zakaj smo, jaz sem že decembra začel težiti v narekovaju, da moramo naše bolnike precepiti. Mislim, da starejši kot 80 let imajo primer okužbe umrljivost, okrog 7-8%. Hematološki bolnik recimo v postopku aktivnega zdravljenja pride tam na 33-36%. In to ni heca. Ne? In jaz sem zaradi tega že težko razumel, zakaj smo toliko časa čakali, da smo jih lahko začeli cepiti. Pa še zdaj ni urejeno ne za hematološke bolnike, ne za imunsko pomankljive, ne za tiste, ki so transplantirane solidne organe. Se moraš preklicati pol kliničnega centra, da recimo nekoga, ki ga je treba začeti zdraviti danes, pa mu lahko mogoče zdravljenje odložiš za 3-4 tedne, da ga pocepaš, ne morem dobiti danes cepiva, moram klicati tam v narekovaju skor tovariša Tita, ne? Da dobim to vakcino. Ne? Namesto, da bi bilo v bolnicah pul enih teh vakcin, da bi lahko te ljudi pocepali. No, in mi smo šli takoj na hard. Predvsem smo veliko delali na izobrazbi našega kadra, ker ti imaš lahko še tako dobro vse strategijo, kako boš vse ščitil, pa kontroliral, pa kako boš nadziral. Če ti ne povejo tvoji uslužbenci pa bolniki, da so prehlajeni, da so simptomatski, potem nisi naredil nič. Ne? In pri nas so dejansko so hodili bolniki nekateri v strahu, da ne bojo dobili usluge zdravstvene, so hodili za vročino, pa vzeli lekadol, pa prišli tja na transfuzijo. Res frustrirajoči pač primeri so bili, ampak vse ne nazadnje niso oni krivi, jih je bilo strah za svojo usodo. To smo rešili tako, da smo se odprli navzven do njih, da smo z njimi redno, tedensko komunicirali. In pojasnil, da če imajo vročino, da ne bojo zavrnili, da bomo poskrbeli za njih na drugačen način. Pa smo tudi to uspeli zrihtati. Ne? Potem smo imeli svoj sistem brisanja, ne? Kjer smo vsazga od naših zaposlenih, še zdaj imamo, čim je imel nekdo nekaj v stiku bil, pa je obstajala možnost okužbe, smo ga takoj pobrisali. Imeli smo nično to toleranco tudi za stike nizkega, tudi za stike nizkega rizika. Si šel v karanteno, ne, ker dejansko umrljivost tretjina, 40% njih jec. In s to res trdo metodo smo uspeli ostati negativni kot klinika in moram reči, da smo prav ponosni na to, ne, ker
pokaže, da smo pač nastavili stvari tako, kot je treba. In rad bi rekel, ne, da se še enkrat rečem, ampak meni gre skozi ta COVID, recimo tudi zdaj govorimo več o meni skozi o COVID-u. Imamo tudi nekaj enih drugih zdravstvenih težav pa problemov v slovenski medicini. In se bojim, če se bo ta trend zdaj nadaljeval, ne, res se bojim, kaj bo z ostalimi temi bolezenskimi entitetami. Recimo naj povem, recimo naš kolega, bivši upokojen, ima periferno aterosklerozo, ki se mu kaže za intermitentnimi klavikacijami, po domačko je to tako zgleda, da ko začne hoditi po 200 metrih, ga začne noga peč, pa ne more naprej, pa se mora ustaviti, pa potem spet naprej. In bi bil tak je za diagnostiko, ne. In čakalna doba je izjemno dolga in lahko se to rezultira v odrezani nogi. Pa se recimo tako vprašam, a kdo ve, mogoče koliko nog bomo, je bilo odrezenih v tem času, potem kopitu. Mi nimamo narejenih nobenih analiz, kdo vse je zaradi tega utrpel škodo. Pa tudi to so vsi bolniki, tako da moramo poskrbeti tudi za vse ostalo, vse ne nazadnje je tudi ta kolateralna škoda so odzravena, ne. Bolj celostno moramo stvari videti. To, kar jaz pogrešam, je to, da imamo samo COVID, da redko kdo vidi celostno sliko vsega tega, da nam uničuje zdravje tudi pri drugih bolezni, da nam uničuje pedagoško delo, recimo pedagoškega dela ni, študenti nimajo vaj. Ne more, ti moraš recimo, da znaš koronarni sindrom, da ga začneš razumeti, pa da posumeš na njega slišati recimo 100 anamnez, 200 od bolnikov kot študent. Oni niso slišali letos nobene. A ne? In to je to, kar ne skrbi. Plus raziskovalno delo in dejansko na vseh področjih ima to vpliv na celotno medicino, pa tudi druge sfere gospodarstva in res me to skrbi. Nimamo tudi nekega plana kadrovskega, kako bomo to naprej. Menim tudi, da je kritična točka so sestre. Vemo, da jih je ogromno na zavodu prijavljenih na mesto, da delajo, ker se jim verjetno splača bolj biti na zavodu. In mislim, da jih treba plačati, kolikor se spodoba, ne. Ker te ženske skozi delajo, niso doma. Pa nizek dohodek, pa ne more otroku niti čokolado kupiti, recimo tako v prispodobi rečeno in to ni prav, to ni prav. Toliko, no, ja. Kot ste rekli, ne, epidemija je res razgalila vse te pomanjkljivosti, ki so obstajale že prej, zdaj pa smo se nekako osredotočili samo na virus. Počasi se približujemo zaključku razprave. Prejeli smo vprašanje gledalca, dr. Fafangel, ob tem, ko smo zdaj na veliko sproščali ukrepe, zdaj pa je ponovno obalno-kraška regija v rdečem, v skrbi, da nas zdaj čaka tretji val epidemije? Mislim, skrbi me ne glede na valove način, ja, mislim, sproščanje mora biti pač, dajmo reči, postopno in moramo malo videti, kaj se dogaja. Ne. Jasno je seveda, da ob ne, tako dolgih, ne more reči ukrepi, ko smo jih imeli mi, ne, je to sproščanje videno ne, zdaj kot nek trenutek pač za relaksacijo, za reči, aha, to je to. Ne. Dober, ne, malo nam bo pomagalo, jaz upam vseeno, ko gledam globalne številke COVID-a, nekaj je no, v zraku, vse nočem biti pač tisti optimist, ne, rajši realist, ne, ampak so v upadu globalno številke, ne, tako da vseeno neko sezonsko gibanje tega virusa, jaz še vedno upam, da vsaj en del bo tega. Ne pa seveda, kakor je bilo rečeno, prekuženost nekako se prihaja zraven nekoliko vpliva cepljenje, bo ne zdaj trenutno vpliva samo, da mora reči na smrt in hospitalizacijo, ampak bo vplivalo. Tako da, ja, počasi, razlika je ta, ne. Trenutno smo še navajeni tega cikla, ne, ma ne Slovenija, širše. Italija in primis, ko vidim, kaj se dogaja, ko grem čez mejo, ko grem domov. Skratka,
veste, ne, zaprto pa odprto, ne. Vmes pa je nič, ne. In to je pač ta napačen koncept, ne. Je pač zaprto in potem vmes je tista faza, kjer pa ja, bi mogli malo drugačne in bi mogli se zavedati, da s nekaterimi stvarmi bi lahko vzdrževali dlje časa. Zdaj, to med zimskim časom je bil problem, ne, zaprti prostori smo videli, smo se pa veliko naučili, ne. To tveganje aerosolnega prenosa zaprte prostore, to bo, to zdaj moramo izkoristiti, ne, ta nova spoznanja in pač ne preseliti na zunanje prostore vse, kar se da, gibanje na prostem in pač tiste, ki ponavljamo nonstop, ne, ampak v redu, ne, no, pač omogočiti pač tista ravnanja, ki so pomembna. Tretji val, spremljati bomo mogli, ne, mislim, številke ne bojo, ne, na takšen način, glede značilnosti virusa je jasno, da ne bomo prišli na nulo, ne, mislim, in nobena evropska država na način, ne, Italija, nobena ne bo na nulo. Želimo pa toliko pač suprimirati virus, ne, da pač omogoča neko relativno sproščanje, ker pač vlak, ne, da mora reči, covidzira v Evropi, pa verjetno tudi v svetu, ne, bomo videli, ampak ta je nekako odpeljal, ne, že mogoče ga sploh nikoli ni bilo zaradi samih značilnosti tega virusa, no, ali pa mogoče bil čisto na začetku te epidemije. Zdaj bomo mogli pač iti z eno, da mora reči, eno mero supresije, ki bo vzdržna, nefarmakoloških ukrepov in ukrepov, ki so ljudem razumljivi, ne, ki so jim razumljivi, da imamo skupen cilj, da vejo, zakaj to delajo, ne, ker če jaz imam masko gor ali pa ne grem tam gor, sam zato, ker mi je to zapovedano, ne bomo prišli do rešitve. Jaz res upam, da je jasno, da zdaj moramo vsi stopiti skupaj, ne, da ni ta sistem preplavljen. Imamo dobro orodje, mislim, da lahko potem zdaj toleriramo nekoliko več, a ne, glede cepiva in tega, da so najbolj ogroženi zaščiteni, ampak to ne pomeni, da imaš zdaj ogrožene zaščitene in virus naj divja med mlado populacijo. To je recept, da se bomo v kratkem našli z varianto in potem bo cela Evropa sedela na en kupu neuporabnega cepiva, ne. Tako da, pazljivo okoli tega, ne, in to je ta strah, ne, mislim, da ne zapeljamo pa zdaj strategijo v to, da zdaj nekako najbolj ogroženi so nekako zaščiteni, ne, in zdaj za vse ostalo je free for all in to, ker ta zadeva si odspet postavljamo bok, da nas bo ta virus, ki se na vse neugodne zadeve, ki nas je lahko presenetil, od načina prenosa do trajanja kužnosti do vsega, nas bo ponovno presenetil, tako da moramo pazljivo. Pozorno spremljam dogajanje na obali, remo reči, vseeno Slovenija je majhna in številke hitro nihajo, tako da sem pač še vedno optimističen. Prejeli smo tudi vprašanje glede cepilnih potnih listov. Vemo, vseeno marsikdo upa, da pa bo lahko poleti odšel tudi kam v tujino. To vprašanje se seveda odprlo tudi včeraj na vrhu voditeljev Evropske unije. Ali je to rešitev, glede na to, da trenutno je cepivo dostopno le manjšemu delu populacije? Pojavljajo se tudi vprašanje o, bom rekla, neenakosti na podlagi tega? Doktor Jerala, se slišimo? A je, za me, oprostite. Ja, se pravičujem, tako, ja, doktor Jerala, za vas je vprašanje. Ki odločam o tem, jaz mislim, da nedvomno omejevanje oziroma je pač zadeva, v kateri bo potrebno doseči soglasje. Mislim, da je zelo jasno, da se bodo hitro predvsem videle razlike med državami. Izrael bo zelo verjetno tam nekje že marca, aprila ven iz tega in bodo vsi veseli. In seveda tudi država bo postala aktivna, Velika Britanija očitno tudi prej, tako da če ne bomo prišli do dovolj visoke precepljenosti, potem mislim, da bo pač potrebno tudi z določenimi ukrepi, kot je omejevanje, v to posegati. In ne nazadnje, mogoče imamo tudi ta primer z temi potovanji, s katerimi smo že v prvem valu, lani spomladi in letos prinesli precej primera v Slovenijo. Tako da mislim, da je tukaj stvar odločitve Evropi, ampak ne nazadnje, cepilni potni listi obstajajo že
desetletja, torej v določene države je bilo potrebno imeti cepljenje, ne vem, recimo za rumeno mrzlico, da prideš, tako da mislim, da ni izključeno. Zelo verjetno, po mojem mnenju, da Evropa ne bo šla v omejevanje znotraj članic Evropske unije, medtem ko izven tega pa je seveda veliko vprašanje. Evo, doktor Fafangel, za konec še zadnja replika, izvolite, prosim. Oh, hvala, se bom ne, zelo kratek. Ja, ampak paralelka z rumeno mrzlico ne, je realna, je res, ampak tle, kot ste rekli na začetku, ne, ključno je dostopnost. Ne. Tako da omejevati pravice, če se jaz če želim iti spet v Gano, ne, zdaj na misijo, ker je spet problem dol mislim, v Gineo za ebolo, rabiš seveda cepljenje proti rumeni mrzlici. Okay. In če tega ne moreš dobiti, potem je zadeva problematična in iz vidika enakosti in še širše. Zato tukaj je pa potrebno seveda ne vzeti širši kontekst, ki ni samo zdravniški ali pa epidemiološki v poštev. Tako da tle mislim, da neka hibridna rešitev začasna ne, bo sigurno, da se eno upoštevanje, dajmo reči, cepilnega statusa, ne, ampak potem, dokler cepivo res ni dostopno in vemo, da potem še vedno bolj marginaliziranimi skupinami bo vedno slabše dostopno, moramo pomisliti, kaj tudi enih alternativnih poti, ne, saj smo testiranje, ne, in drugi certifikati, ki bi lahko vseeno omogočili dostop do enih pravic. Tako da tle moramo počasi, ne, v mednarodnem zdravstvenem pravilniku je rumena mrzlica, ne, kot zahteva za države že veliko časa, in zdaj moramo umestiti na pameten način COVID, ampak ne smemo res, kot ste bom poudaril petkrat, ne smemo pozabiti na dostopnost tega, ker če ne, zadeva ni pravična in bo povzročala več težav, kot rešitev. Hvala lepa. S to mislijo bomo končali. Hvala lepa, spoštovani gostje, za vse informacije in pojasnila. Hvala lepa pa tudi vam, spoštovani gledalci, za vašo pozornost. V Studio Evropa pa ste vabljeni že prihodnji petek na pogovor ob kavi z evropskimi poslanci o aktualnih temah pred plenarnim zasedanjem Evropskega parlamenta.